Dobro jutro! In lepo pozdravljeni na ta prečudovit, kaj je? Majski dan. Majski dan in na to prečudovito torkovo jutro. A, torek je. Ja, včasih se mi zdi, da se vsi dnevi kar spojijo malo, ja, v enega. V bistvu, če živiš dobro življenje, se ljudje, ne ljudje, se tudi ljudje, ja, spojijo v enega. Se, ampak tudi dnevi spojijo v enega, ker v bistvu ti ni važno, kateri dan je, ker ti je vsak dan tako pomemben in izrazit in poseben. In čudovit tako. In poseben. Tako danes sva zopet z vami Luka in moja sovoditeljica Maša. Ja, in preživeli bomo en zelo zanimiv dan oziroma zelo zanimivo dopoldne. Zaenkrat je še jutro, bi rekel Luka, ne, ker je pred deveto. Tako, do devetih ure je osem. Do devetih je jutro, ampak mi se bomo družili tudi dopoldne, kajti bomo skupaj do 11. ure. Danes pa bo osrednja tema občina Mengeš. Občina Mengeš. To pa je občina, kjer so včasih vsi harmonke delali. Še vedno. So znani potem, da zdelajo veliko glasbil. Po harmonkah pa po ruletah. Ruletarstvo, ne? Ja. Ruletarstva, ja. V Mengšu, ne, tako da. Ja, smo poslali našega Dominika, kajti torki so namenjeni ponavadi temu, da predstavimo eno Ljubljani bližnjo občino. In če ima Dominik dve strasti, potem so to harmonike in ruletarstvo. Pa čebele, to ne posmejo pozabiti. Bova videla, če bo tudi našel kakšen čebelnjak danes tam v Mengešu. Pri vremenu, prometu in aktualnih novicah bo pa z nami naša Tina. Naša Tina, seveda. Vesna. Tina, a bo Vesna. Tina ali bo Vesna z nami? Ja, odvisno, ne. A bo Jack ali bo Hyde, ne. Ja. Upajmo, da bo, no, oboje, malce oboje ga bo združila, tako, ne. Tina, Vesna. Tina, Vesna je vedno prijetna. Ja, kaj ne? Tako. Naša Tina Vesna je vedno prijetna, tako da ja, danes gremo v Mengeš. Gremo v Mengeš. Drugače je pa danes tudi mednarodni dan, oziroma svetovni dan Lindy Hopa. Poznaš ta ples? Lindy Hop. Pa tako pri... Swing, to je vrsta swinga. Ja, jaz sem ga plesala celo nekaj časa, potem me je pa plesni partner zapustil. Je rekel, nimam časa, hodim po tečaje. Ampak ne, mi je všeč ples. Drugače se je razvil v 20-ih, 30-ih letih prejšnjega stoletja v Harlemu. Ne, v ples razvrata. Ja, je bil kar, ja. So se afriški ritmi so se mešali s to evropsko kozo. Kako kratka krila so pa imela takrat. Ja, zelo. Ne? In kako visoko so jih moški metali, metali in se jim spodnje perila videla. In kaj spodnje perilo se je videlo 1925. leta? Nezaslišano. Nezaslišano. Roaring twenties. Ja, ja. Čas prohibicije in razvrata. Razuzdana 20. Ampak, a veš, da smo spet vstopili v 20. ne? A bodo spet razuzdana? Ja, jaz mislim, da kar 2020, bodo. 2020, ne? Zdaj. Jaz mislim, da kar bodo, ne, glede na to, kaj nas je že vse... Kakšne prohibicije so že bile, ne? Kakšne prohibicije so že bile, ne? Si ljudje želijo več svobode, več življenja, tako da nedvomno bo 2020 zelo pestro. Tako. Drugače pa naši gostje danes bodo... Ja, zelo zanimivi. Veliko jih bo iz občine Mengeš, seveda jih bo imel Dominik na terenu, naprimer župana Franca Jeriča in pa predsednico turističnega društva Mengeš Zorko Požar. Ne? Ta dva gosta bo imel Dominik na terenu. Kdo pride pa kaj v studio? Ja, k nama v studio pridejo pa predstavniki Ukrepstival. Ja, danes se začne Ukrepstival, to je trodnevni glasbeni festival, ki bo potekal preko spleta. Saj se še vedno ne moremo družiti v velikih številih na javnih površinah, ne, le do 50 oseb za enkrat. In ker veliko glasbenikov zdaj ne more delati, ne, in tudi ljudi, ki se ukvarjajo s postavitvijo odrov in ozvočenja, se pravi zvočni tehniki, lučkari in vse tako naprej, ni veliko dela, zato so se odločili, da pripravijo Ukrepstival. In pa super ime tudi, ne? Ja, Ukrepstival. Stival. Ne? In da s tem upozorijo morda tudi malo na to problematiko, da so tudi oni ostali brez dela za kar nekaj kruha. Časa. Brez kruha in tako, da zdaj ponujajo nekaj kruha. Ali kako bi rekel, nekaj Druptimis. Glasbe, nekaj glasbe in nekaj mrča, kukor mrča. Se reče, ne, majic, ki se jih lahko potem ljudje v podporo, v zameno za podporo.
kupijo, kupijo. No, v bistvu pri, pridonirajo. Ne? Pridonirajte si majico s tem, da donirate, tako da z nami bosta Ula Furlan, ki je PR-ovka dogodka, in pa DJ Mark Divjak, bolje znan kot Mark Wild. Mark Wild, on. Divji. No, potem pa pride v studio še Maruša Štangar, ki pa judoista, tako da danes bo sploh divje. Pa to so bolj karate movi, veš, judoisti bolj mečejo, ne? Judoisti bolj mečejo, to je ono, o, zdravo, hoto, o, ja. Kot je za prstek, kot je, Ko risanj, ko pa premetava, kira risanka je bila že tukaj? To je pa Obelixa, misliš, Asterix pa Obelix je bila to risanka, ki potujeta po celi Galiji, ker hočeta Juliju Cezarju dokazati, koliko je Galija kul cool in koliko so oni ne da zasesti, enak dobri kot Rimljani, ne, da vse zmorejo in jih pošle Julij Cezar na neke določene točke, kjer morajo tekmovati in nekje se srečajo z enim judomojstrom, ki je enostavno Obelixa prime za prst in ga premetava, kot da to ni nič težjega. Medtem, ko Asterix mu pa reče, o, to je pa zelo zanimivo, kako vam pa to gre, in potem mu judomojster pokaže, kako to gre, in Asterix ga na koncu premaga s tem, da mu zaveže roke in noge v vozle. No, kaj, evo. To je risanka. To je risanka. Sploh ne potrebujete gledati risanke, ker vam je povedal vse. Glejte jo, čudovita je. Lahko jo gledate v nemščini, italijanščini, francoščini, morda pa tudi še v slovenščini. Se pa spomnim, da je bila Asterix in Obelix je ena prvih sinhroniziranih risank, ki sem jih jaz kot otrok gledal v kinu. In to je bila Asterix in Obelix odkrivata Ameriko. Mislim, da je to zadnja Asterix in Obelix. Kaj pa, če bi mi vas zdaj odkrila še, kaj se je kaj zgodilo na današnji dan? Na današnji dan? Pred leti morda. Maša, prosim. Naprimer, leta 1891 se je na današnji dan rodil Janez Jalen, ne? Slovenski pripovednik in dramatik. A ja, sem se, da je. Jale, ne je. A ja, ne je. Jale ne je. On je bil drugače teolog, leta 1915 je doštudiral teologijo v Ljubljani, ampak potem se je odločil, da bi šel študirati še umetnostno zgodovino na filozofsko fakulteto v Ljubljani, ampak ni nikoli diplomiral. Ni nikoli doštudiral. Ne, kot, nikoli. Kot kar nekaj študent. Kot kar nekaj, tudi sama fakultete. Mislim, jaz nisem na filozofski, ampak na drugi, ampak sodim. Jaz sem bil. In si doštudiral? Ne. Ne, evo, ne. Si ko Janez Jalel. Ja, ko da ti nisi teolog, ne. Nikoli nisi nisem služboval po Sloveniji kot duhovnik. On je služboval, ampak se je že leta 1933 predčasno upokojil zaradi pisateljevanja. Ne? Da se je popolnoma lahko posvetil svojemu delu. Ne? Drugače, in znan avtor, njegovo najbolj znano delo. Bobri. Bobri, je šlo leta 1943 med vojno. To je knjiga o bobrih, on je šel v Ameriko. In je preučeval bobre. In je preučeval bobre, a je to to? Ne, to je, ne, je seveda, to je trilogija, seveda, ki govori o naših mostiščarjih, ki so tisočletje nazaj živeli na Ljubljanskem barju. Ali so, Maša, ali so mostiščari? Koliščari, ali so mostiščari, ba je, to so pomenka. To je so pomenka. Kaj pa, a je Trvak ali je Deblak? Ne, to pa niso pomenka, to sta pa različne, različna čovna. Različna čovna, različne tehnike. Tako. A ne? Ampak, kaj pa razlika med Drvom in Deblo? Deblo je, mislim, jaz bi rekla, Deblo je, ko še ni posekano, ne? Ja, ampak kako pa pol Deblaka narediš? Ja, zato pa je glih, ki je iz celega narejen, ne? A ni? Iz celega, da je bila sam izdolben, a ni? Jaz mislim, da bomo enkrat mogli popisati enega strokovnjaka. Morda kakšen četrtek, ko imamo muzejske goste? To bo odlično. To bo odlična tema za četrtek, da nam nekdo končno razloži, kaj je razlika med Drvakom in Deblakom. Tako. To je tako res takšna dilema, ne, ki jo res vsak danjem življenju se vsi sprašujemo. Ne. Tako. Drugače pa mostiščari, to je bila že imenitna kultura. To sploh niso bile neke kože. Ne, oni so imeli obleke iz fino pletenega lana in tako naprej. Tako da kar bogata zgodovinska kultura, ki se skriva tukaj pri nas na barju. Na naših nekaj prostorih, na prostorih barja. Kaj pa kakšna bolj pol pretekle zgodovine, recimo temu. Ja, pol pretekle zgodovine, ker veliko krat imamo, kdo se je rodil, kdo je umrl, kdo je deloval v Ljubljani, ampak na današnji dan, 1955, pa vodja Sovjetske zveze, ne, takrat, ne, Nikita Hruščev. Aha. A Nikita, hej, evo ga. Evo ga, Nikita Hruščev. Zelo aerodinamični vodja je bil, kot vidimo. Ja, zelo. Prvič obišče Jugoslavijo, takrat po incidentu z Informbirojem, ko smo se nekako malce oddaljili od Sovjetske zveze in rekli, hvala lepa, bomo mi po svoje. Gremo mi po svoje. Tako, in tako, da smo začeli bolj se ukvarjati
z neodvisnimi, ne, tako mi smo bili ta tretja sila na svetu. Neuvrščeni, ne, ja. Neuvrščeni, ne, neodvisni, naj se NATO in Varšavski pakt menita zase, mi bomo pa skrbeli za vse ostale. In tako se je srečal s Titotom leta 1955 v Jugoslaviji in si ogledal. Pa jaz so tudi v Ljubljano si ogledala, ja, in ja. Bled. Seveda Ljubljano. Ne moreš iti v Jugoslavijo, da si ne ogledaš Bleda. In jaz, veš kaj, sta si sigurno še ogledala. Kaj misliš? Kaj? Ja, Postojnsko jamo. Ne? Postojnsko jamo. Če greš v Slovenijo, ne moreš si pogledati Postojnsko jamo, ne? In seveda moraš iti na Bled, ker je Tito tam čudovito vilo, ne? In krasen razgled. Tako da v tem bova lahko še razpravljala, kaj vse si more pogledati državnik, ko obišče Slovenijo. Ja. Mi se pa cenjeno... Mengaš mogoče. Mengaš tudi mengaš. To pa če pridajo kakšni iz Avstrije ali pa Nemčije, ne, kjer imajo zelo radi harmonike, takrat jih peljemo pa v mengaš. Ja, da si saj ne vundamare harmonika. Tako, mi pa nadaljujemo z oglasi cenjeno občinstvo, se gledamo in se vidimo čez nekaj trenutkov. Čez nekaj trenutkov, ko bo z nami Tina, aktualne novice, vreme in promet. Se gledamo. Vreme. Dobrodošli nazaj. Ja, tukaj v studio Figovec, kot pomiljubkovalno rečemo, kajti smo blizu gostilne Figovec in na ploščadi Ajdovščina.
je studio Ajdovščina Figovec. Studio Ajdovščina, argentinski park Figovec. Ne, naj ostane studio Figovec. Naj ostane. Že tako smo mi dovolj zmedeni. Ja. Je pa se naredilo kar lepo vreme. Ne? Lepo vreme se je naredilo in je, veš, kdo ni zmeden? Tina. Naša Tina Vesna. Tako. In ona bo tudi vedela veliko povedati o tem, če bo lepo vreme zdržalo, pa tudi kaj, kaj aktualnega in kaj lahko pričakujemo, če se odpravimo na ceste. Ne? Ah. Tako da, Tina, lepo pozdravljena. Dobro jutro. Lepo dobro jutro želim. Aha, Luka se že pelje nekam, tako da... Pa daj, no, premakni se naprej, kaj taka gužba. Tako da bomo pustili njega, da se vozi, ti pa povej, kako si kaj in kaj, kaj aktualnega. Ja, super sem, navdan je, kaj da ona, torek, ja. Danes je torek, tako. Tako da začetek tedna je bil že zelo uspešen, tako da bomo kar nadaljevali v tako smer, ne. Ja, upajmo, da res, ne. Ja. In so tudi aktualne novice v to smer? Ja, so. So aktualne in boš samo ocenila. Niso ne dobre, ne slabe, v bistvu so dobre, ne, vse so dobre. Ja, v bistvu vse je v osnovi neutralno, pa mi damo temu dobar ali slab pomen. Točno to. Vse je stvar perspektive. Tako. Vse je stvar perspektive, a ne, iz katerega vzornega kota gledamo. Ampak Tina, ti iz vsadzega kota zmeri izgledaš čudovito. Joj! Zdaj ne bom mogla prebrati vse, ko si jo zmedil. Bom kar ti. Ampak poskusi, Tina. No, bom poskusila. Sicer bomo več jutri o tem govorili, ampak načeloma zadnji teden v maju obeležujemo teden gozdov, v okviru katerega se povežejo vse inštitucije, ki skrbijo za slovenski gozd in širši družbi predstavijo pomen gozda in gospodarstva za njeno blaginjo. Ker namreč jutri v sredo bomo mi govorili o gozdovih, ne? Gozdovi. Tako da skrbno z gozdom. To je zdaj bil napovednik v bistvu za jutri, ko bomo govorili. Iz gozdoma. Ja, nekako, ja. Se boste kaj videla s Dominikom, se boste javljala iz gozdov? Ja, jaz se bom javljala iz verjetno mojega najljubšega kraja, ker sem že cel teden tako navdušena. In to je? Živalski vrt. O, živalski vrt. Odlično. To pa kar malo zavidam. To terensko delo pa kar malo zavidam. A ne? Sploh, če boš čohala kakšnega tjulna. Ja, joj. Ali pa morskega leva. Pa opico. Joj. V sebi. V glavnem, da ne bomo preveč časa vzeli, no, s tem. Bomo se jutri z živalskim vrstom ukvarjali. Ja, malce bom še nadaljevala z gozdovi, namreč letošnji teden gozdov, ki je pod geslom Skrbno z gozdom, poteka od včeraj 25. maja do 31. maja. Podarja se pa predvsem promocijo pravil ustreznega obnašanja v gozdu, zapisanih v gozdnem bontonu. Torej, spoštovanje pravic lastnikov gozda ter trenutno aktualni temi vožnje v naravnem okolju in obiskov zavarovanih gozdnih območij. Tako da, previdno v gozdu, bodimo strpni, ne trgajmo rožic, pustimo jim dihati in lahko smo samo hvaležni, da imamo toliko gozdov, ki nam dajo ta naš lep svež kisik. Ne? Ja, točno tako. Ja. Tako da, to je to od gozdov. Hvala, gozd. Zdaj pa k malo bolj urbanim novicam, ali ne? Malce bolj urbana novica, sicer je... vedno se spomnim, ko govorim o hostlu Celici Nate, ker si bila tam blizu. Ja, mogoče zato, ker misliš, da sodim v zapor. Ne. No. Mislim, Maša, če vem, že da sem pol... malce bolj spoznala mislim. Ta hostel, ko si bila ti tam. Aha, ja, točno, ja. Ker na Metelkovi, ko sem se javljala z Metelkove. Ja, ker v tem času epidemije namreč je bil zaprt, ne? Tako da... Mislim, so tam bili nastanjeni tisti zdravstveni delavci, ne? Iz UKC. Tako je. Ker pa ga oni ne potrebujejo več, je od ponedeljka 25. maja ponovno namenjen svoji osnovni dejavnosti. Odlično. Torej zapor. Ja, ne, to je bila osnovna dejavnost pred veliko, veliko leti, zdaj pa je osnovna dejavnost, ja, turizem skoraj. Hostel, ne? Hostel, ja. Ja, tako je. Tako da to je to. Zdaj pa, ko je bil Luka tako nestrpen za volanom in je hotel priti mimo, lahko malce več povemo o prometu. Dajmo. Pa sem rekla, da bom kar imela s seboj tablico, da pogledamo tiste najbolj aktualne novice, ne, kar se tiče prometa. In kaj sicer, se trenutno dogaja? Ja, kaj se trenutno dogaja, tako je. Namreč počivališče, no, kam pa to zdaj gre? Dobro, počivališče Lom, priključek Unec, se pravi, to so malo bolj koprski smeri, je zaprt prehitevalni pas.
Tako da previdno. Druge stvari se trenutno nič takega ne dogajajo, bolj so dela na cesti, ki ovirajo promet. Tako da mogoče lahko malce več povem o rekonstrukcijah in o delu na cestah. Dobro. Torej, zaradi rekonstrukcije križišča Tavčarjeve, Dalmatinove in Komenskega ulice bodo sicer od včeraj ponedeljka 25. maja do predvidevoma 30. junija 2020 popolna zapora na koncu Dalmatinove ulice. Dostop do parkirišča Sanatori Emona bo možen, obvoz bo po Slovenski cesti. Ter komunalno podjetje Vrhnika obvešča, da bo zaradi prenove odseka lokalne ceste popolna zapora ceste od 22.5. do predvidevoma 6. junija 2020. Tudi cesta tudi izven delovnika ne bo prevozna. Obvoz v Žažar bo urejen skozi Podlipsko dolino ali Horjul. Tako da, seveda več informacij o samih zaporah na cestah lahko dobite na prominfo.si, ne? Mm-hmm, tam je tudi tale grafika za teboj, ne? Tako je. Ker se vidi, da so v resnici kar zelene vseeno. Ja, ne, ja, zelo zelene so. Ni Samo toliko. Zaradi teh nekaj del je malce večji zastoj. Ampak že včeraj zjutraj, ko sem se parala na teren, sem videla, da se Ljubljana res buja, ker tudi na Roški cesti je bilo kar... Kako pa je pri vama zunaj? Pri nama zunaj ni veliko prometa. Ampak tukaj je tako zaprto za osebne avtomobile, tako da tu... Avtobus. In ravno zdaj dva avtobusa mimo. Tako da avtobusi pa šibajo in kolesari in pešci, tega pa je. No, super. Se bom mogoče še pol, ko bom imel sam promet, bom malce več povedala o gradbiščih in kakšne so še zapore na cestah. Je bolje, da gremo sedaj na naš prelep vreme. Tako, vreme. Vidim, da se pri vama že malce bolj... Da sonce je. Ja, je kar sončno. Kar orang sonce. Tako. Je, ne? No, načeloma bo danes delno jasno s spremenljivo oblačnostjo. Sredi dneva in popoldne bodo nastale sicer krajevne plohe in posamezne nevihte. Pihal pa bo veter severnih smeri, ki se bo najbolj občutil na severu in vzhodu Slovenije. Najvišje dnevne temperature bodo od 16 do 21 stopinj, na Primorskem okoli 23. Tako da to je, kar se tiče danes, bo malce bolj razburljivo. Vidim, da je tudi nek temen oblak za teboj. Ja, jutri pa bo precej jasno. Sredi dneva v notranjosti Slovenije bo občasno zmerno oblačno. Pihal bo severovzhodni veter, najnižje jutranje temperature bodo od 8 pa do 10, v alpskih dolinah okoli 3, najvišje dnevne temperature pa bodo nekje od 19 do 23 stopinj. Sicer vidim, da tukaj za mano je sonček, tako da se mogoče lahko pustimo malce preseniti. Ja, grafike včasih malce po svoje govorijo zgodbo, ne? Ja. Vreme se ne pusti... Kako bi rekel, popredalčkati. Ja, tako je. Ja. Noče ne mara teh oznak. Tako, če ga preveč natančno napovemo, pol nam zamiri in se zanalašč spremeni. Tako. Ja. Tako da moramo biti malo bolj verzatilni in ohlapni pri napovedi. Tako je. Pa mogoče, če vas zanima, mislim, sicer vidite, kaj se bo dogajalo četrtek in petek, ampak vam lahko še v besedi mogoče povem. Raje mava, če nama ti poveš, ja. Povej. Sicer bo delno jasno, z občasno povečano oblačnostjo, predvsem v popoldanskem času bodo nastajale ponovno krajevne plohe. Še bo pihal veter severnih smeri. Tako da, tale teden zna biti res kar zanimiv, kar se tiče vremena. Razburljiv. Razburljiv, zanimiv, nepredvidljiv. Sami iv. Tako da ne vem, bomo videli, bomo mi poskusili biti te sončki v današnjem dnevu. Ja, upajmo, da jutri, ko boš v živalskem vrtu, da ne bo ravno takrat, ja. Kakšna ploha, da boš imela takrat Ja, na grafiki vreme. Izgleda, da bo dobro, ampak bomo videli. Ejte, računajte, da se lahko zgodi karkoli in nič vas ne bo presenetilo. Da, to tako. In kot je že včeraj rekla Monika, ves čas imejte s seboj dežnik. Jaz ga imam, svoj roza dežniček. Jaz imam pa še malce črni. Barve. Jaz imam pa črni dežnik, ker sem slišal, da je črna bolj suh skledaš. Aha, ja, sploh s dežnikom. Dežnik je tisti, ki te naredi suhega, črn dežnik. Ker dežnik, če te od zadih pogledajo, to je pa kar okroglo, ne? To je pa...
res je, res. Zato imam jaz rozega, ker roza te pa naredi bolj, bolj ženstvenega. Ne, bolj ženstveno, bolj vitko. Ja, sigurno. Jaz imam sivega. Oh. Oh. Kaj pa le, zakaj? Zato, ker življenje ni črno-belo, ne? Ampak je več, je otenk, so otenki. Ne? Ja, mislim, da si bom mogla kupiti rumenega. Rumenega? Ja, ja. Pa, pasel biti rumen. Hvala. In da potem nosiš sonce v dež. Ne? Enkrat moramo iti skupaj nakopovati dežnike, se mi zdi. Ja, in primerjati barve, katere nam bolj pašajo. Še ti... Jure in Dominik. Ja, pa še Monika. Vsi pa še Monika. Monika bo imela tudi enega barvenga. Ja. Bomo videli, kakšnega imata Jure in Dominik. Če je, kje v Sloveniji, ne, kakšno mesto, ne, morda tukaj celo pri nas okrog Ljubljane, ne, kamor mi ponavadi hodimo, ki je specializirano za dežnike. Tako, kakor je mengež za, za roletarstvo rolete, in izdelavo glasbi. Da najdemo neko vas, mesto, kraj, ki je specializiran za dežnike. A obstaja kje muzej dežnikov? Mogoče. Vem, da na Trubarjevi cesti, kjer sem popravljalnica jaz, popravljalnica dežnikov, edina v Ljubljani. Tako je, edina stara, zelo tradicionalna, ja. Odprta le nekaj ur na dan. Obiščete jo, če dežuje in imate pokvarjen dežnik, so zelo prijazni. Si že bil tam, torej? Ja, sem stalno tam. O, odlično. No. Ja, potem pa smo še to nekaj novega izvedeli. Ja. Tina, tebi pa hvala za enkrat, ne? Malenkost. Bomo še bolj aktualni kasneje. Ja, se gledamo še kasneje. Mi bomo pa zdaj zelo aktualno zapluli v oglase. Ne? O oglase, seveda, seveda. Ni televizije brez oglasov. Tako je, tako da se gledamo. Se gledamo.
Dobrodošli nazaj na ta čudoviti torek. In zdaj se bomo mi odpeljali iz Ljubljane kam? V Mengeš. Ja, Mengeš, mesto harmonik in rolet, kjer nikoli notri ne posije sonce, če si to res ne želite, kaj ti te rolete ne prepustijo. Nobene svetlobe, nobene svetlobe, ni špran v mengeških roletah. To je tudi znan komat iz Mengeša. Ni špran v mengeških roletah, ja. To je taka polka. Mislim, si predstavlja, vem, če res obstaja, ampak sem... Če pa ne obstaja, bo pa zdaj naredili. Bodo zdaj uporabili sigurno. Lahko in ti sugeriraš v resnici. Pa tako bom. Kmalu grem v Kamnik do mojega prijatelja, soigralca, ker bova začela vaditi za najmali duet. Tak terasa band si želiva imeti. No, odlično, bosta kaj nastopala tudi za našo oddajo. Ja, upaj, bova že prišla, ne, bova veliko nastopala. Drugače pa, ki si omenil, da greš proti Kamniku, v bistvu je Mengeš leži v zahodnem delu Kamniško-Bistriškega polja. Tako da je tudi tla Mengeša so bogata s prodom in ilovico, ne, da še malo... Rodovitno tla, ja, še malo povemo o geografskih značilnostih. Potok, ki teče skozi Mengeš, se imenuje Pšata. Pšata. Dobro zanima, odkud to ime. Potok Pšata, ker obstaja tudi vas Pšata. Aha, se pravi po vasi v bistvu imenovan, ali je vas po potoku? To se pa nikoli ne ve, ne. Mogoče bo Dominik poizvedel, kaj je takšnega pri županu Francu Jeriču, ki je župan Mengeša in s katerim se bo Dominik pogovarjal danes, tako da mogoče, če mu kar predava besedo. Dominik, lepo pozdravljen. Ja, lepo pozdravljen, pozdravljen v studio Fan. Figovec, pozdravljena Maša, pozdravljen Luka. Ja, tako je. Danes bom s prvim gostom, županom gospodom Jeričom, govoril o tem, kaj se dela v Mengšu, kaj pripravljajo in kaj so že dosegli. Lepo pozdravljeni, gospod Jerič. Lepo pozdravljen tudi vam, vašim poslušalcem, gledalcem. Lepo pozdrav tukaj za občine Mengeš izpred kulturnega doma Mengeš, v katerem so dobre predstave, predvsem komedije, da se lepo ljudje malo razbremenijo. Čeprav zdaj v času koronavirusa je bilo tudi pač hram te kulture zaprt kot ostali, ne. Ampak upamo, da se bo situacija čim prej normalizirala, da bomo tudi mi s svojimi upravili nadaljevali v takem tempu, kot smo do sedaj in pa sledili vsem tistem potrebam občanov, ki jim je potrebno zagotavljati, obenem pa tudi večji projekti bodo oživeli oziroma nekateri tudi niso prenehali, v tem času so se nadaljevali. Gospod župan, občina ima veliko novih pridobitev. Zdaj le sem se peljal recimo po obvoznici Mengeš, nova stanovanja lahko vidimo, kmalu boste pa tudi otvorili novo nizkoenergijsko športno dvorano, večnamensko športno dvorano Mengeš. Kakšnega pomena je za Mengeš ta investicija? Zelo velikega, ampak če bi se želel dotakniti obvoznice Mengeš, na katero smo tudi dolga leta čakali, ne, že sam ta pogled, ne, na glavno ulico, sprav Slovensko cesto, nam da vedeti, da se je nekaj zgodilo in to je, da smo umaknili tovorni promet iz centra Mengeša, predvsem Slovenska ulica in pa Prešernova, katera bo tudi predmet nadaljevanja obnove in pa revitalizacija s kolesarskimi stezami, tlakovanimi hodniki za pese, da tudi to stvar uredimo, da mesto kot Mengeš dobi neko dušo, neko jedro, tudi neko zbirališče. In to seveda je bil pogoj najprej izgradnja obvoznice, potem pa nadaljevanje. Ne? Zdaj, če se pa vrnemo nazaj na tisto, kar ste omenili, športni park in pa izgradnja večnamenske nizkoenergetske športne dvorane, sem zelo vesel, da so dela tudi v času koronavirusa potekala nemoteno vse po planu, tako da nekje avgusta pričakujemo odprtje tega objekta, ki je pa največja investicija v samostojni občini Mengeš od leta 1995 dalje. Ravno v petek praznujemo 29. maj, to je občinski praznik, rojstvo našega rojaka Janeza Trdine. Na ta dan ne bo slavnostne akademije, bo pa ogled objekta, se pravi, povabil sem vse občinske svetnike, predsednike športnih društev, častne občane, predsednike vaških odborov in pa predstavnike nadzornega odbora, ki bodo tudi nadzirali potem izvedbo vsega tega, predvsem v okviru financa.
da si ogledajo ta objekt, ki je, bom rekel, res lep, predvsem pa tudi upam, da bo služil namenu potrebam osnovne šole Mengeš in pa društvom za rekreacijo in pa vrhunskim športnikom tudi za pripravo tisto pač, kar se vsak potrebuje. Katere infrastrukturne projekte pa imate še začrtane? Kot sem prej omenil, obnova Slovenske ceste od križišča gasilsko-godbenega doma do glavnega trga. To je v letu, ki prihaja eden od večjih infrastrukturnih. Seveda so pa še tu če manjša, kot je tukaj nadgradnja parkirišča, se pravi nivojsko parkirišče, ureditev tukaj zadej mestnega jedra, tako da bo Mengeš dobil neko podobo, ki si jo želimo, ki si jo zasluži, pa vendar je bil pogoj izgradnja obvoznice, ker s tako številnim tovornim prometom je bilo nemogoče delati nekaj, kar si želimo oziroma kar bomo zdaj lahko realizirali. Tudi sami ste tesno povezani z udejstvovanjem na področju kulture in športa. Kaj menite, kateri dogodki najbolj privabijo ljudi v Mengeš, da ga obiščejo? Kot množičen dogodek je vsekakor tradicionalen Mihelov sejem. To je v jeseni. Že v času stare Jugoslavije je bil tukaj v Mengšu eden največjih sejem na Gorenjskem. Ne? Potem se je pred mnogimi leti zopet obudil, recimo na pobudo gospoda Štefana Borina in njegovih, bom rekel, prijateljev in somišljenikov. To je največja prireditev. Seveda potem so tukaj v Mengšu poznana društva, kulturna, športna, Mengeška godba, novoletni koncerti, spomladanski koncerti, množica športnih prireditev, od nogometnih, kolesarskih, imamo zelo uspešne namizno tenisače, skakavce, recimo, ne, imeli smo tudi svetovnega prvaka Roka Benkoviča, ne, in tako naprej, če bi vse naštel, bi sigurno mogoče še kaj izpustil, ampak pomembno, za nas je vse pomembno, ne, od velikih do malih, ne, vse vemo, da tudi male prireditve dajo krajo dušo, seveda tista največja je pa, kot sem že omenil, Mihelov sejem. Ja, takole najem pogovor bova nadaljevala po oglasih, zaenkrat najlepša hvala. Hvala. Takole, ja, iz Mengša nadaljujemo pot v oglase, potem pa se seveda vrnemo nazaj v Mengeš in gledamo se.
lepo pozdravljeni nazaj. Ja, ponovno smo v Ljubljani, prej smo se virtualno malce preselili v Mengeš, kamor bomo še zapluli, oziroma ne vem, zakaj imam to zapluli. Zelo rada govorim zapluli, da bomo neka vodna sem, očitno, zelo vodena. Ja, saj je danes se rodil pisatelj, ki je napisal naše Bobre. Tako, in to je vse povezano z Ljubljanskim barjem in z Drvaki in, oziroma Deblaki, oziroma in moramo še ugotoviti, katere so imeli. Tako, ja. Izrečno plovbo. Izrečno plovbo. In zdaj bova zaplula do Tine ponovno. Do Tine, kaj ti čas je, da z nami deli še kakšno aktualno novico, tako. Kaj se kaj dogaja na današnji dan. Tina? Kaj je aktualno? Dan. Lep pozdrav. Lep pozdrav. Ponovno skupaj. Yeah. Ja. Kot vidite že iz napisa, Kino na Vrhniki ponovno odpira svoja vrata v petek 29. maja. Lahko vam mogoče še povem, kakšen bo spored. Ja. Če vas zanima. Ja, se veda. Mogoče bomo kino. Šli skupaj v Kino na Vrhniku, če boš ti peljala, Tina. Ja. Ti imaš edina ja, auto. Ja, seveda. Ti je edina dovolj dobro v vozi. Ja. Drugače se Luka varno počuti. Da nas pelje vse. Pa najbolje, ker če ona pelje, pa lahko kakšen od nas tudi kaj spije. Ja, se to. A ja, ti spije, jaz pa bi dala spi med vožnjo. Torej, kakšen je spored? Ja, v petek 29. maja imamo ob 8. uri hashtag Tukaj sem. Oh, to bi šel pa gledati. Francoska komedija. Francoske komedije so zelo dobre. Ja, se zato pa sem razmišljala prav v petku. Tam je taka prijetna. Ja, Čeprav so zelo zanimive. V soboto je film Naprej, ki je sinhroniziran, animiran. Recimo v soboto zvečer, ker ta je v petih, v soboto zvečer ob 8. pa je Nož v hrbet. Misteriozna detektivka. Je to je v bistvu kar neka, tukaj sem, ne, in potem gremo naprej in ko greš naprej, dobiš našo hrbet, ne, kar povezujejo se na te filmi. Ja. Malo čudno. Ja, malo čudno. In kaj je še kasneje? Je pa, ne, vse to je ta Nož v hrbet. Potem pa imamo še v nedeljo Naprej, ki je 3D, v 3D obliki. Zvečer pa je Posebni, francoska komična drama. Spet francoska komična. Ne? Zanimivo. Oni je res dobre komedije. Ja, francoski komični. Filmi so kar popularni, ne? Ker lahko greš gledati francoski film in pa lahko rečeš tako, da si gledal en umetniški film. Ja. Ker je bil v francoščini. No, da ne bomo predolgi, ker imamo še Dominika kasneje, bom samo še eno novičko povedala, ne bom vseh. Namreč danes bo potekala odločitev o vrnitvi vseh učencev v šolske klopi. Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport, Nacionalni inštitut za javno zdravje, ravnatelji ter drugi predstavniki stroke bodo danes dopoldne na sestanku odločili, kdaj in če sploh se bodo lahko v šolske klopi vrnili tudi preostali šolarji. No, bomo, da, bomo zanimivo. Z zanimanjem pričakovali njihovo odločitev. Ja, ja. Jaz sem se malce pogovarjal ravno včeraj z enim osnovno šolcem, ne? In pravi, ja, da ni tako lahko. Spet vse delati od doma. Ne, da, pa tudi učiteljem ni lahko. Da kar pogreša malce šolske klopi, kaj ti preučevati snov ni tako enostavno, kot se sprva zdi. Ne. Nekaj še gre preko video učilnic, pa tako, ampak učilnice je nekaj v zraku. Ne. Tam znanje kot spužva vežeš naše, ne, kot goba, kot šolska goba. Tako da, Tina, najlepša hvala Malinkos. Za tele novičke. Mi pa nadaljujemo zopet s terenom in našim Dominikom, ki že čaka zopet županom tako. Kamnika, da nadaljuje. Kamnika Mengeša. Pardon, ja. Županom Mengeša. Ja. Kamniku smo že bili, ne? Smo že bili, ja, je bila Tina. Zdaj pa Mengeš in veliko zanimivega se imata še za pogovoriti, tako da kar predajam va besedo Mengešu in Dominiku in gospodu županu. Najlepša hvala za besedo. Ja, danes se potepamo po Mengšu in z mano je ponovno, kot že prej, župan Mengša, gospod Franc Jerič. Lepo pozdravljeni še enkrat. Tudi vam še enkrat lep pozdrav. Takole, slišati je, da se Mengeš slovi tudi po glasbilih oziroma glasbi. Kako ste ponosni na Mengeš? Mengeš ima tudi slogan. Z glasbo v srcu ali Mengeš glasbeno mesto.
Ja, res je, izhaja to še iz časov melodije. Ne? Uh-huh. Vemo, da melodija je bila močna, tovarna, glasbil, kjer je pokrivala celo Jugoslavijo ali še kaj več. Ne? Potem so pa iz tega jedra izšli izdelovalci glasbil, tudi danes močno poznani v domovini in tudi v tujini, predvsem na področju harmonik, pa tudi brenkal. Seveda iz tega je tudi izviralo zelo veliko narodno-zabavnih ansamblov, zelo dobra in kvalitetna mengeška godba in pa tudi godba veteranov, to se pravi tisti godbeniki, ki so nad 50 plus v letih. Ne? Tako da lahko rečem, da smo na te zelo ponosni, na vse. Seveda je pa jasno, da v času, ki je sedaj, ne, je konkurenca zmerom močnejša na trgu, predvsem pri izdelovalcih, ampak tisti dobri najboljši so se zmerom obdržali, tako da še zmerom delajo in upam, da bo tako tudi vnaprej. Velika ljubezen do glasbe, bi se reklo. In ker gre ljubezen skozi želodec, prele ste mi nekaj omenili, ena izmed prireditev, novih prireditev v občini Mengeš je? Je tudi kuhna v Mengšu. Ne? Po vzorcu ostalih občin ali pa večjih občin po Sloveniji smo se tudi v Mengšu odločili, da gremo v to varianto, kuhna v Mengšu, ki je seveda podkrepljena, obogatena tudi s bogatim kulturnim programom, glasbenim, folklornim, vse dejavnosti, zelo, zelo dobro obiskana. Prireditev 4-krat na leto, 2-krat spomladi, 2-krat v jeseni. In moram reči, da ljudje že kar sprašujejo, kdaj bo pa spet kuhna v Mengšu, ker je to res nekaj tako pristnega, dobrega, lahko rečem, da si ljudje tega želijo in prepričan sem, da jim bomo to kaj kmalo spet ponudili. No. Mengeš je pa tudi znan po obrtno-poslovni dejavnosti, ki je že od nekdaj živa. Kraj je znan po mnogih sejmih. Se pripravlja kaj novega? Ja, letos naj bi bil poudarek na Mihelovem sejmu 130 let gasilstva v Mengšu. Lansko leto smo praznovali 135 let mengeške godbe, letos bi bilo 130 let gasilstva. Seveda čakamo še navodila, kaj bodo jeseni, ne? Ali bodo lahko že tako množično prireditev ali ne. Če ne, seveda malo v okrnenem smislu ali številčno omejeno. Vsekakor pa bo nekaj. Ne? Drugače pa, kot ste omenili, ja, Mengeš je bilo že od nekdaj poznano po obrtnikih, izdelovalcih raznih pač zadev, če lahko tako rečem. Ne? Lahko pa rečem, da je danes v Mengšu registrirano preko 900 firm, ne? Kar nam tudi seveda obogati občinski proračun, če lahko tako rečem. Ne? In pa seveda tudi sama infrastruktura je temu primeru potrebna, ne, da lahko vse to obratuje v pač nekem normalnem smislu. Zdaj pa od malce bolj uradnih poslovnih vprašanj k osebnemu vprašanju. Ja. Kaj je vam v Mengšu najbolj ljubo, najbolj všeč? Zdaj bom tako del, mogoče po mojem tistem, ne, izven službenih zadev. Ne. Seveda se najrajš usedem na kolo in grem na Mengeško kočo. Ne. Res, da je kar starem, Kranj sem le gora, ne. Ampak veliko krat obiščem Mengeško kočo s kolesom ali pa peš. Imamo dobeno, recimo, ne. Lepo izletnične točke, pohodne, ne. Da grem malo iz Mengša ven. Seveda ne smem pozabiti še nasel Topole, Loka pri Mengšu in pa dobeno. Ne. V vsakem kraju najdeš nekaj, kar ti, bom rekel, bležina duši ali pa kar ti prija, ne? Odvisno od narave človeka, ali si bolj rekreativc, ali si bolj malo len, lahko rečem, da rajš posedaš ali karkoli, ampak z vsakega se nekaj najde. Ne? Meni najljubše je iti tukaj na Mengeško kočo, trim steza, zelo, zelo obiskana. Oddaleč tukaj hodijo ljudje na Mengeško trim stezo, na kočo in tako naprej. Odkoder so še potem naprej tudi izletniške točke, ne? Peš poti, a ne? Tako da je dosti tega, ja. Moja pot se bo od intervjuja z vami nadaljevala v turistično društvo Mengeš. Tako, ja. Pa me zanima, če bi prišli turisti sem, kam bi jih napotili?
Ja, lahko bi rekel, kot sem omenil, Mengeška koča, potem imamo tukaj cerkev svetega Mihaela, kjer je ena najbolj znamenitih plečnikovih krstilnic. Imamo prelep športni park z mnogo vsebinami, harmonija, center uvodja, potem tudi recimo nekaj gostinskih lokalov, kjer se da dobro recimo pojesti, če dej lahko poimensko ali kaj ne smem reklame delati, ne? Verjetno, da ne, a ne. Tako da se da, mrsikaj se da videti, seveda, ne. Poznali smo tudi po dobrih čebelarjih, se pravi, v Mengšu se prodaja tudi dober med. Čebelarsko društvo seveda tudi, ne. Tako da ja, recimo, ne. Nismo, bom rekel, polegi tako turistično izpostavljeni, kot je recimo občina Kamnik ali pa Kranjska Gora, ne. Ampak tiste dane zadeve probamo maksimalno izkoristiti, a ne. Ravno tako tudi tam, kjer je smučarski skakalni center, a ne. Lepe sprehodne poti, urejeno okolico in tako naprej. Tako da ja, seveda, marsikaj bi še radi imeli, ampak tudi s tem, kar imamo, smo lahko zadovoljni. Gledamo pa tudi v prihodnosti in želimo še kaj postoriti tudi na tem področju, na promociji turizma. Ravno zdaj tudi prek ste me še v projektih vprašal, ne. Povezave kolesarske poti Kamnik, Mengeš, Trzin, Ljubljana. Moram reči, da ta projekt je v teku, vse dobro, dobro, bom rekel, napreduje. Vse to je tisto, kar bomo pač želimo ljudem nuditi. Potem je zaledje Mengeški bajer, ne, ki je tudi še potreba neke ureditve v smislu turizma, ampak tukaj je že problem spet lastnina in tako naprej. Naletiš na vse sorte probleme, takšne in drugačne, ampak vse pa seveda z voljo tudi skozi leta, ne, da marsikaj rešiti in izboljšati. Ja, najlepša hvala za ta pojasnila, za pogovor in za čas, ki ste se ga vzeli za tale intervju. In vam želim, no, čim več uspešnih projektov, čim več turistov, ki si bojo ogledali, tako kot ste sami rekli, mogoče ne najbolj raznoliko ali pa slikovito, ampak definitivno pristno mesto. In pa prijazno. Tako, najlepša hvala in... Srečno. Takole, tole je bilo z moje strani sedajle vse, gledamo se kasneje, tako da predajam besedo v Figovec. Ja, hvala Dominik. Hvala Dominik. Zelo zanimiv pogovor si imel z gospodom županom in še kasneje se bo javljal Dominik iz terena in imel bo še eno zanimivo gostjo iz turističnega društva Mengeš, v bistvu predsednico. Tako da nismo še opravili z Mengšem. Tudi ona bo imela kaj zanimivega za dodati, ker ja. Tudi župani ne vejo vedno vsega. Ne. Kakšno skrivnost, kakšno mitološko skrivnost ali pa kakšen biser. Biser, neodkriti biser, ja. Pa dodajo turistični občinski delavci. Tako, tako. Ki ponovadi zelo dobro poznajo zgodovino, šege in navade mesta. Tako, z njo se bo pogovarjal z gospo Zorko Požar. Predsednico turističnega društva se bo pogovarjal Mengeš, se bo pogovarjal Dominik, kasneje pa dobiva še midva gosteja. Goste dobiva v studio in sicer iz Ukrep festivala, ne? Ukrep stivala, tako skupaj ena beseda. Ja, se vse bolj zaneče, ja. Pride k nam v goste, ja, PR-ovka Ula Furlan, ki pomaga, in pa DJ Mark Divjak, bolje poznan kot DJ Wild. DJ Mark Divje bo. Wild. Ali bo sploh zdržal ta studio? Ja, to divjaštvo. Mislim, da bo, ker ljudje so sicer umirjeni in sedijo na kauču, ne? Ampak kadar je pa v klubu in vrti, ne? Takrat bo pa divje, tako da le vklopite v live stream Ukrep stivala. Danes ob 19. se prične. Gledate ga pa lahko preko Facebook strani Ukrep stival, preko Facebook strani dogodka Ukrep stival v organizaciji Boris Sound Sistema. Odlično. Na koncu pa bo seveda čas še za obvezno športno gostjo oziroma obveznega športnega gosta. Tokrat bo gostja in sicer Maruša Štangar. Kaj je danes z mojimi samoglasniki? Mešam samoglasnike, očitno. Ne vem. Bom še rekla pol, da je Mongeš, ne mes Mengeš. Maruša Štangar, judoistka, zelo uspešna, bila je tudi tretja na evropskem prvenstvu, tako da se bova malce pogovarjali z njo o judu in o tem, kaj jo še čaka, ne? Kaj sploh je judo? Ja. Kaj sploh je judo? Kaj ga razlikuje od drugih, ostalih borilnih veščin? Je to način življenja? Aha. Je to borilna veščina?
Je to borilni način življenja. To isto oblečeni v belo, pa tako, kako se reče tej prevleki na tleh. Tatami. Tatami. Ja. Ne? Ampak tatamijev je več različnih. Ne? Na tatami ja. Vedno samo bosi. Tako. To je iz bambusa načeloma drugače pletena preproga, če se prav spomnim. A ja, tako, vsaj na Japonskem, če bi šli v kakšen tradicionalni ryoken, ne, njihovo gostilno, njihov penzion, tako rekoč, imaš tam pol vedno tatami, ki najprej prideš, se pol sezuješ, pa se sezuješ, pa se daš v copate, ampak pol imaš pa ten tatami, ki moraš dati pa tudi copate dol. Ja. A ne? Tako da v Japonski in njihovih tradicijah več kdaj drugič, morda nam bo več povedala tudi naša gostja, ki je nedvomno kdaj že obiskala deželo zahajajočega sonca. Ja, če ne drugega... Ali vzhajajočega ja, sonca. Ja, zahajajoče sonce bolj tam, ZDA pa to. No, glej, zemlja je v krogu, tako da povsod zahaja, pa vzhaja. Kada na Japonskem nimajo sončnih zahodov. To zahod. Je ta evropocentrični v bistvu pogled, ne? Iz naše perspektive, ne? Tako. Je tam vzhod, pa tam zahod. Me pa zanima, če je v sonce všlo morda tudi na naše... Oglaševalce, za naše oglaševalce. Ja, za ja, naše oglaševalce. Bomo preverili, če je sonce všlo tudi za naše oglaševalce, tako da se gledamo po oglasih. Oglasi! Dobrodošli nazaj, cenjeno občinstvo. Pereče tene danes.
Sončno bo, morda bo tudi oblačno. V Mengšu so naši terenski delavci in kaj nas še čaka, Maša? Hvala, Luka, za besedo. Ja, naši terenski delavci so res v Mengšu, predvsem Dominik Vodopivec in tam se bo pogovarjal s predsednico turističnega društva Mengeš Zorko Požar, ki je že tesno povezana z delovanjem društva turističnega, skrbi za organizacijo številnih kulturnih in etnoloških prireditev ter aktivnosti v občini. Preden pa gremo k njima, pa povejmo še, da imamo nekaj zelo perečega zapovedati zelo nujno novico in sicer imamo dva zelo dobra ključnika. A ja, ključniki, evo jih. Tukaj sem nekaj. Hashtag oziroma ključnik. Ključnika se vidi. Torej, če bi želeli z nami podeliti kaj zanimivega, kakšno fotografijo, kakšen video, če ste slučajno tudi vi imeli pot v Mengeš ali pa karkoli, kar ima zveze z našo oddajo ali pa morda z vašim življenjem, pa bi radi podelili delite, z nami. Delite kaj z nami, mi bomo to objavili. Tako. Mi bomo to objavili, delite na ključnik, se gledamo ali gledamo se. In priljubljena. In priljubljena, ključniki se pravi hashtag ali lojtra. Ali lojtra, kot je bolje poznano, ali kot jaz rad rečem, razpredelnica za križce in krošče. Ja. A se vidi, se ne vem, če se vidi. Moral bi uporabljati pisalo ja, z bolj debilo konico. Alkoholni flomaster morda. Se mi pa zdi, da nama ni pasal tok tale resni. Ne. Nisva midva za te. Midva sva bolj sproščena, bolj na hojla tri. Se bova laje tega držala. Tako včasih se nama malo zalomi, se zmotnima, jezik se nama zafeclja. Tudi jezik je živ organizem, ki počne, ima svojo svobodno voljo včasih, tako da nimamo kaj. Nimamo. Ampak zdaj pa, da ne bova preveč zavlačevala, a ne? Tako. Res pojedimo do Dominika. Dominika, kjer že gori v Mengšu. Ja, je požar, gospa požar. Tako. Naš Dominik je že z gospod požar. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljena oba. Lepo pozdravljena oba, tudi vidva v studiu Figovec. Ja, takole je. Moja sedajšnja gostja je z delovanjem društva že vrsto let tesno povezana. Skrbi namreč za organizacijo številnih kulturnih in etnoloških prireditev ter aktivnosti v občini. Z mano je Zorka Požar, lepo pozdravljeni, predsednica turističnega društva Mengeš. Dan želim tudi vam. Takole, v Mengšu imate trdoživo tradicijo povezano zlasti z glasbili, kakor sem se prej pogovarjal z županom. Nam lahko naštejete nekaj osrednjih glasbenih prireditev? Res je. Najbolj prepoznavna je prireditev pod Mengeško Marelo, potem božično novoletni koncert s podelitvijo turističnih priznanj, potem rock koncert, filmska glasba, vse v izvedbi Mengeške godbe in seveda tudi Mihajlov sejem, kjer se pod šotorom vrstijo različni koncerti, to se pravi Mengeške godbe, zabavne glasbe in narodno-zabavne glasbe. To je osrednje in tudi zelo zanimivo. Zagotovo veliko turistov pride, mislim, tudi iz sosednjih krajev na te takšne dogodke. Ja, pridejo iz sosednjih krajev, veliko obiskovalcev jih je kar. Včasih, če je lepo vreme, jih je res veliko, ne morem reči točno, koliko jih nismo šteli, ampak obilno. Tako, da je prijetno in zabavno. Takole, Mengeška godba, vsakoletna prireditev pod Mengeško Marelo. Imate tudi številne koncerte, ki naravnost blestijo. Kako močno je glasbena tradicija zasidrana v vašo občino? Ja, res je. Naša glasbena tradicija je v Mengšu močno zasidrana. Mogoče tudi zaradi tega, ker je bila včasih tovarna glasbil Melodija Mengeš. Res je pa, da so Mengšani najbolj ponosni na godbo. V Mengše delujeta dve godbi. To je kulturno društvo Mengeška godba, ki je lansko leto praznovala 135 let delovanja. Letos pa in veteranska godba, ki bo letos praznovala 20. letnico delovanja. Vsekakor moram pa poudariti tudi veliko glasbenikov, ki so vpeti oziroma ki sodelujejo z različnimi ansambli v narodni glasbi. Imamo tudi glasbeno šolo,
Potem delujejo harmonikarski orkester Mihajlovega sejma, Mihajlove strunce, orgličarji Mihajlovega sejma, folklorna skupina, to se pravi, so mlajši otroci, potem člani in mladinska folklorna skupina, ki je resnično v vrhu, dobiva same nagrade in je zelo, zelo uspešna. Poudariti moram tudi za pevske skupine, to se pravi pevski zbori, Svoboda Mengeš, Mengeški zvon, potem je Rš, Oktet Mi, šolski zbori in cerkveni zbori. Aha. Ja. Mogoče tudi kakšen, bomo rekli takole, glede na veliko število glasbenih udejstvovalcev, kakšen znan bend ali pa glasbenik iz Mengša? Ja, moram povdariti, seveda nisem hotela delati, da ne bo kdo rekel, da delam reklame, vsekakor bi rekla Alpski kvintet, ki je naš dolgoletni član mengeške godbe in ne samo mengeške, vse član nasplošno glasbenik iz srca Janez Per. To tudi vodi zdaj Alpski kvintet, verjetno ga tudi vsi poznajo in je zelo uspešen. Mm-hmm. Ja. Seveda so pa tudi drugi, a ne? Samo in ne bom vseh naštevala. Jih je pa kar nekaj. Ja. Ja. Takole, pa tudi v Mengšu se ukvarjate tudi s športom. Imate 35-metrsko skakalnico, nogometna in teniška igrišča, zdaj le se bo otvoritev tudi novega športnega centra. Kaj bi izpostavili kot osrednje rekreacijske atrakcije? Res je, da šport pri nas ni tuj. Imamo 16 športnih društev. Iz našega skakalnega kluba sta išla dva skakalca, Rok Benkovič in, ja, in Anže Lanišek. Zelo uspešni so, so namizni tenis, in kolesari in še bi jih lahko naštevala, ampak ti so resnično zelo, zelo uspešni. Torej, v bistvu, bomo rekli, na mnogo področjih v tako majhnem kraju vseeno. Ja, šport je kar zelo, zelo na vrhu mislen in uspešen na vseh področjih. Ja. Imajo še, pravim, karate, čuda jih je, no, če je 16 društev javnih, to se pravi, da je kar še nekaj takih, ki bi jih mogoče bilo treba poudariti, da so uspešni. Ampak, glejte, ne bomo vseh naštevali. Bova pa nadaljevala pogovor po glasih, tako da le se vam zaenkrat zahvaljujem za pogovor. Ja. Mi pa, kot sem že omenil, gremo naprej v oglase in se gledamo.
Lepo pozdravljeni, Ljubljana. Smo nazaj. Ah, vedno sem se hotel tako zavrtiti. Iz Mengša smo se selili v oglase, iz oglasov pa nazaj v studio Figovec. Zdaj je pa zopet čas, da pogledamo, kakšen je promet. Kje je naša Tina, Tina Vesna, kako je kaj s prometom na ljubljanskih ulicah, na ljubljanski obvoznici? Je prišlo do kakšnih novih dogodkov, novih zastojev ali je vse sončno, kakor je sončen dan? Je prišlo do manjših zastojev in zanimivo je, da ravno v Mengšu, cesta Mengeš-Trzin, je namreč zastoj, dolžina pa je 1 km in 400 metrov. To je pa že kar malce zastoja. Ja, malce pa je. In tudi Ljubljana Tomačevo Črnuče je zastoj dolžina 1 km in 100 metrov, ter Medno Ljubljana zastoj dolžina 1 km in 400 metrov. Na nek način so to v bistvu upadnice v Ljubljano, a ne? Tako da tako je. Vidi se, da epidemija gre počasi k koncu, ljudje se zopet množično premikajo po cestah s svojimi osebnimi vozili in hitijo v našo lepo Ljubljano. Tako je. To je načeloma to, kar se tiče zelo aktualnih novic, je pa še vedno nekaj del na cestah. Če te to sedaj zanima, lahko malce več o tem govorijo, lahko pa pustiva gostu, da ima največ časa, kar se da, pa lahko malce kasneje govorim o rekonstrukcijah. Jaz mislim, da lahko, da imamo čas, da omeni še kakšno rekonstrukcijo zdaj leti. Velja. Sicer točno zaradi rekonstrukcijskih del bo od srede 13. maja, od srede 13. maja do predvidevoma 30. do 13. julija 2020 urejena popolna zapora Zilske in Kregarjeve ulice. Ter zaradi priključitve objektov, oziroma to je že danes se je končalo, tako da to je v redu, bo pa zaradi del do predvidevoma 30. avgusta 2020 na odseku Dunajske ceste in ulice 7. septembra do Ljubljanske obvoznice polovična zapora. Na odseku med obvozno cesto in ulico 7. septembra pa bo cesta zaprta za ves promet. Obvoz bo urejen po Štajerski cesti. Pa mogoče še zadnjega, zaradi rekonstrukcije cestišča bo predvidevoma 31. maja za ves promet zaprto križišče ulice Bežigrad in Parmove ulice. Obvoz bo urejen po Samovi ulici in Dunajski cesti. Ja, hvala Tina za tele informacije, drugače. Kako hitro! Ja, pač midva z Luko v bistvu ne potrebujeva prometa, ne midva se teleportirava, ne? Tako, ja. Drugega, ker sva, ne vem, če si poznaš serijo Sense8, to je ena zelo zanimiva serija, in tam v bistvu lahko ljudje kar drug od drugega prehajajo in tako tudi midva z Lukatom včasih. Ne boš verjela, ampak to serijo iščem že nekaj časa, pa je ne najdem. Dobro, išče te najde, Tina, kar mene pa vprašaj. Ja. Bova o tem kasneje. Bova, tako, ja. Hvala ti za informacije in se vidimo še čez nekaj časa. Velja. Mi pa potujemo nazaj in to tudi z svetlobno hitrostjo v resnici, kajti kamera deluje s svetlobno hitrostjo in s svetlobno hitrostjo bo spet poročal iz Mengša naš Dominik, ki ima še vedno zelo zanimivo gostjo, gospod Požar iz turističnega društva Mengeš. Lepo pozdravljena ponovno oba. Maša, lepo pozdravljena. Ne vidim, če je tudi Luka ob tebi, ampak definitivno pozdravljena oba. No, zdaj se je prikazal tukaj za manoj. No, raj ti govori, Dominik, meni danes samo glasniki ne grejo. Ja, takole, z mano je ponovno moja druga gostja, gospa Zorka Požar. Lepo pozdravljeni še enkrat. Osrednji park skozi bogat drevored ob Pšati je za kraj, kot je Mengeš, pravi magnet. Kaj vse je mogoče tu početi? Kaj je početi? Imamo 3 teniška igrišča, nogometna igrišča, balinišče, potem fitness na prostem, košarkarsko igrišče, potem v izgradnji nova telovadnica, to vam je verjetno že župan veliko o njej povedal in ne bom jaz govorila, samo omenila sem to. Skratka, te stvari so zelo zanimive športne. Se eno preskočil.
V Mengšu je zelo aktivno tudi planinsko društvo Janeza Trdine, oziroma planinsko društvo Janez Trdina Mengeš. Kam pa vodijo tele organizirane izlete? Planinsko društvo Janez Trdina je zelo aktivno. Vsako leto pripravijo program aktivnosti, urejajo markacije po planinskih poteh, zimovanje za mlade, potem planinske tabore za vodnike. Seveda zelo zahtevne ture, naj jih nekaj naštejem letošnjih, prisonik skozi obe okni, potem severni velebit, potem strma peč iz Dunje, pa še nekaj manj zahtevnih, dolžka baba, potem Trdinov pohod, črni hribi na Krasu, potem nočni pohod na Vogar in še Koželjeva pot. In še bi mogoče naštela, ker imajo še kar precej aktivnosti. Do septembra je njihova sezona, potem pa spet ponovno. Ja, tako za bolj in manj zahtevne sprehajalce oziroma hribolazce. Ja. Prejle sva se pogovarjala malce o grbu. Ja, nam lahko nakratko predstavite tale grb, ki naj bi bil posnet po grbu nekdanjih vitezov mengeških, lastnikov nekdanjega gradu na Gobavici nad Mengšem? Ja, z ustanovitvijo občine Mengeš se je pokazala potreba po grbu in zastavi. Osnutek grba naj bi naslanjal na zgodovino Mengša. To je zelo pomembno. Ne? Med različnimi grbi, mengeškimi grofi, je bil izbran grb v obliki osmice in v obliki osmice z dvojnim trnikom. Trnikom, ja. Ja, sem že za... V redu je. Gobavica je prav tako tudi ena izmed najpomembnejših družabnih srečevališč v Mengšu. Kaj prirejate na tej, se pravi, Gobavici? Na Gobavici prirejamo prvomajski kres, potem kolesarsko prireditev, vzpon na Gobavico, to je vsakoletna prireditev, ki jo prireja občina. Mengeška koča na nadmorski višini 434 metrov nudi mini živalski vrt, kar je zelo atraktivno domačih živali, kar je zelo atraktivno za otroke in je tudi prijeten sprehod. Potem pri Fartku je vsakoletna prireditev Palčkova dežela, ki je namenjena izrecno samo za otroke. Tako da je kar nekaj teh aktivnosti. Seveda je pa zelo, zelo lep sprehod za mlade družine, kajti pri Fartku imajo mnogo igral in otroci se s tem zabavajo, starši pa počivajo. Torej zagotovo, ko se še bolj sprostijo tele ukrepi koronavirusa, vabite obiskovalce. Obiskovalce na Mengeško kočo in seveda obisk pri Fartku. Lahko bi še marsikaj povedala o njem, samo moram delati reklamo. Poletna prireditev pod Mengeško marelo, septembrski Mihajlov sejem, sta tako rekoč stalnici. Tako je. Že veste, kako bo letos glede na situacijo s tem virusom? Ja, lahko povem, da je Mengeška marela šla skozi, ki je bila že v februarju, to je vsako leto bolj spomladi. Kar se pa tiče Mihajlovega sejma, je pa še vse v vprašanju, kaj bo, kako se bo dogajalo, kaj nam bo prinesel še ta koronavirus, pač bomo videli. Moramo biti pripravljeni, če bo, bo, če pa ne bo, pa ne bo, pa naslednje leto, vabljeni. Upajmo na najboljše, ne? Tako, za konec pa še, že ko smo tukaj v turističnem društvu, kam bi povabili svoje obiskovalce? Obiskovalce bi povabila na enodnevni ali poldnevni izlet
da si ogledajo naše znamenitosti. Kar nekaj mi bom naštela. Župnijska cerkev svetega Mihaela z gotskim prezbiterijem, freskami Janeza Ljubljanskega, krstilnica in spovednica po načrtu Jožeta Plečnika, aha, potem grad Jablje, potem Mengeško kočo na Gobovici in pri Fartku, to, kar sem že prej omenila, potem na Dobeno. Dobeno je tudi turistično društvo Dobeno, ki spada tudi pod občino Mengeš. Seveda pa iz Dobena je lep razgled na Ljubljano in na Domžale. Potem ponovno trim stezo in vsekakor na naš športni park. Ja, najlepša hvala. Takole. Ja, dragi gledalci, spoštovane gledalke, torej, če želite videti Ljubljano od daleč, oziroma če nas želite gledati od daleč, pridite v Mengeš. Jaz pa predajam besedo v Figovec in še enkrat najlepša hvala za pogovor. Hvala tudi vam za povabilo. Ja, hvala obema za tale zanimiv pogovor. Veliko smo izvedeli o Mengšu, tudi o zanimivem grbu, ki ga imajo, in o prireditvah, ki tam se odvijajo, tako da vabljeni v Mengeš, mogoče ne ravno ta trenutek, ker kot je ti naprej povedala, so neki zastoji na poti do tja, ampak... Ampak verjetno v smeri Ljubljana, ne? V smeri, ja, Mengeš ti pa predstavljam, da gre pot morda malce hitreje, ja, se pa tudi veliko Ljubljančanov vozi v službe V mesta ob Ljubljani. Ne? Tako, res je. V Mengeš, v Kamnik, v Grosuplje, v Vrhniko. Kaj ne? Tako da pestro je živeti v Ljubljani in v okolici. Tako in pestro je tudi vse je med sebojno povezano v resnici. Tako, naših sosednih mest. Tako, in v bistvu smo za danes, to se malo grdo sliši, ne? Ampak opravili smo z občino Mengeš. Zaključili smo z Mengšem. Tako da se bomo posvetili drugim temam. Morda, če poveva, kaj sledi po oglasih, se bo Luka pogovarjal z zelo zanimivima gostoma iz Ukrepstivala. Tako, tukaj so že naši gostje iz Ukrepstivala, ki čakajo, da jih lahko posedemo. Da jih spustimo notri. Imenitni kauč na našo zofo, našo čudovito sedežno garnituro tukaj v našem studiu Figovec. Ja, že čakata zunaj na sončku, da ju spustimo noter, Ula Furlan in DJ Mark Divjak. Divjak. Wild Mark. Ja. Wild. Po njima, seveda boste kar čez dva bloka tukaj, ker imate veliko zapovedati. Vmes bo do oglasi. Ja, potem pa se bo javljal spet Dominik s terena. S terena? Ja. Ja, Dominik se bo javljal, ampak vmes nas bo pa nagovorila seveda še naša Tina Vesna in nam povedala, kako se kaj razvija vreme. Če je prišlo do kakšnih nepredvidljivih sprememb, če je veter močno zapihal in pregnal kakšne oblake, morda in je pa... In dvignil kakšno krilo. Ja, morda je pa veter... Ni vedno Lindy Hop tisti, ne? A ja, tako je, danes krila. Je mednarodni dan Lindy Hopa, tako da mi se selimo v oglase, vi pa priklopite zopet, ko bomo... No... Ostanite stalno priklopljeni, a ne? Ampak pridružite se nam zopet v studiu po oglasih, kjer bodo z nami predstavniki Ukrepstivala. Me že zanima. Se gledamo.
Če črne majice skozi. Ja. A smo še not? Ne, nismo še not. Okay. V trip jutranje oddaje. Yeah. Pre frizeri mora biti to je grozen. Je kaj, boš pa, kaj pa boš kat na kog? Ne, samo da me malo uredi. Aha. Veš, kaj to kle vse. Pa tako. Očedi. Očedi, ja. Malo se moram očediti. Tako. Šel kar do Jureta. Kjer je Jure? Tam na Trubarjevi. Aha, dobro. Spodi za starinarnico. Ja, ja, ja. Nisem še bil, pa itak se skozi videvamo na pirih. Na pirih. Ja, tam zmeto pijejo, viš. Staro frizerko. Malo vežem. Malo probavanje. Da bo peri bolj pri Borisu. To bo zdaj ne bo. Ja, dobro, danes te ne bo. Žur paket. Ja, žur paket, ja. Bom drugač... Dobro, ja. Oddaljeno. Tako, gledalec. Preverjam, ti boš če preveril, vse štima. Če gre res prav. Četrtek. Četrtek, ne ta zadnji dan. Zadnji, ja. Reggae dan. Reggae dan. Ja, mi imamo kar... Ne bo tok... Ne bo tok reggae. Ja, ja. Vse, to je bo... influenced by reggae. Ne. Vse, jaz nam več rekel, o, to je ta dan, to je ta dan. Ne. Rekel, slišal sem, da je vtorek, da začnete z elektroniko. Ne. Vso, pa, ja, prav danes, ja, tako je. Že ob 7. 18.30 se lahko že priklopite. Se lahko že priklopite, ja. Ja, ne, se veš, malo prav, bomo nabirali. Jaz bom tam. Pozornosti. Jaz bom tam uživo. Prav. Jaz bom tam, tako da. No, se prav pomahaj danes tukaj, potem pa pomahaj zvečer tudi tam. Ja, se luči, lekoh malo luči. Tako in že smo nazaj, dobrodošli nazaj v studio Figovec. Morda je prišlo do kakšne manjše tehnične težave, vendar nič za to. Z nami so že naši naslednji gostje, predstavniki Ukrepstivala, ki se danes začne v lokalu Lepa žoga, tako da tudi pozdravljamo vse zaposlene v Lepi žogi. Oglasite se na kakšni kavi, baje danes dela šefica in ona skuha najboljšo kavo, tako da lep pozdrav tudi naši Petri. Z mano sta pa že Ula Furlan in DJ Mark Divjak, a.k.a. DJ Wild. Ne? Dobro jutro, Luka. Ja, dobro jutro. Pozdravljena. Kako sta? V redu. Ja? Po mojem navdušena pred začetkom festivala. Ne, zdaj vse tisto, kar smo počeli dobrih 14 dni, oziroma mogoče kakšen dan več, bo končno se zgodilo, uresničilo. Obrodilo plodove, tako. Sadove, kaj ne? Sočne. Zdaj, Ukrepstival, že samo ime nam pove, ne, da festival, ki nekaj ukrepa postoriti, nekaj ukrepa ja, narediti. Tako kot se je zgodilo, da so ukrepi srečali nas in potem zaradi njih mi nismo, vsaj kar se glasbe, koncertov in drugih ustvarjalnejših prizorišč, kjer bi lahko
preživljali čas skupaj, mogoče ne vem, v plesnih vodah ali kako drugače tako, se zabavali. Že dolgo nismo zaplesala ura. Tako je, ne, res, tako je. Luka. No, skratka, nismo bili uspešni pri tem, da bi lahko kaj počeli, zato smo se odločili, da bomo ukrenili nekaj mi in si neko prizorišče, platformo, ki bo predvsem spletna, nanudili in omogočili, da vsaj tam mogoče doživimo tisto, kar nam manjka. Se pravi, nekaj glasbe, nekaj plesa, nekaj druženja, pa če tudi preko spleta. Tri dni festivala, vsak dan od 19. do 10. ure in danes boste začeli, torek je posvečen elektronski glasbi. Ne? Vsak dan ima neko posebno glasbeno temo, če lahko temu tako reče. Tako je, danes je elektronska glasba, jutri sta hip-hop in drum and bass, zaključujemo bolj v regi dub vodah. Da, regi miniri, ja. Seveda pa, tako kot si rekel, od 7. do 22. predvsem na spletu, a ne, seveda je to neko prizorišče oziroma Boris Sound System delavnica, ki je zraven lokala Lepa žoga, ampak da ne bo kdo napačno razumel, ni tako, da se bomo masovno družili tam, upoštevamo vse ukrepe in pravila. Predvsem si želimo neke spletne podpore, spletne prepoznavnosti. Se mi zdi, da tam najlažje bomo zdaj se zbrali v več številčni množici in predvsem uresničili tisto, kar je bil naš namen, se pravi vrniti prizorišče v slovenskemu ali pa širšemu tistega nekaj glasbenega utripa, ki nam je zdaj umankal, ločiti malo publiko po zvrsteh, zato je vsak dan drugače obarvan, zato da lahko res združimo vse tiste, ki smo jih pogrešali in jim damo priložnost, da se spet slišimo in mogoče vsaj na distanci vidimo. Predvsem pa, da odpremo tudi donacijski PayPal account. Aha, ki donacije. Donacije, pravzaprav smo se smislili celotnega ukrepstivala, zato ker smo pač v nemoči dvomesečnega ustvarjanja prišli do mogoče neke finančne ne zdaj. Finančnega lapsusa. Tako, ni zdaj gorela že čist končna rdeča luč, ampak da se lahko mogoče zgodi nek nabor sredstev, smo pripravili tudi s pomočjo našega grafičnega oblikovalca, ker Mark je tudi to. Tudi ne? To, Mark, si. Ja. Vsestranski. Vsestranski, multitalentiran. Naš merchandise, ne, kjer imamo t-shirte, hudije, bandane. To je vse ustvaril. To, ja, Mark je postavil, ne, oblikoval. Pa itak sem zelo blizu tega velskega inštrumenta, tako da je bilo v bistvu uživanje pač to vse v bistvu stvar za... Se pravi, veliko ljudi je priskočilo na pomoč, ko se je ukrepstival začel organizirati. Tukaj se... lahko pohvalva, jaz mislim, da vse, ja, glasbene, vse glasbene artiste, ki so takoj pokimali, da bodo ne za voljo srčnosti in dolgoletnega sodelovanja z Borisom in dobrih izkušenj, predvsem pa tega, da je pravzaprav tudi Borisov Sound System nekako celotno slovensko glasbeno ustvarjanje dvignil na nek nov nivo, da so takoj pokimali, da bodo del celotnega projekta. Ampak, lahko rekli glasnejši nivo. Glasnejši nivo, tako, ampak ne, zraven so pa steknili glave, tako grafični oblikovalci, oblikovalci celostne podobe, kreativci, PR-ovci, printing shopi, mislim, mava celo listo ljudi, ki jim lahko rečeva hvala od tam plakata do Lepe žoge, Dobre vile, Leti vilja, Wear Crap, Black Pig printing shopa, skratka, brez njih nas ne bi bilo in jej, hvala. Pa nesebično, ne, so v bistvu vsi zelo priskočili, ker vsi ima zdaj v teh časih, vsak ima svoje težave, ampak kle, v bistvu nekaj se pokaže, kako se lahko community združ, pa naredi nekaj resenega, ne? Pa dobrega za cel vibe, ki smo rekli, da vsi pogrešamo. Ne? Tako je, super je, ko širša družba ustvarjalcev stopi skupaj, da naredi nekaj več, kajti ustvarjalci vedno ustvarjamo za množice, ne? Kruha in iger ljudem in iger je definitivno primankovalo, da ne rečem glasbe, tako da imenitno, da se festival začne, da se lahko odvija. Kje ga lahko točno spremljamo? Najboljše je, se mi zdi, da se poiščemo na Facebooku. Tam na Facebooku upišete Ukrepstival, to je ime našega dogodka, ki vas bo odpeljal tudi na landing page od celotnega dogajanja, kjer sledite programu in tekom dneva bomo objavili vse linke in vse povezave, kjer se bomo lahko ob 18.30 in dalje potem v večeri noč povezali in boste lahko videli in slišali naš
stream, kjer pa tudi vsa zahvala tehnični pomoči, ne, imamo tri kamere v samem studiju, eno, ki bo spremljala zunaj prizorišče, se pravi štiri kanale, to ne bo enokadrski stream, ampak ravno tudi za voljo vseh tehničnih mojstrov, ki so prišli dodati svoje spretnosti tako zvoku, kot sliki, kot VJ-jem, ki bojo... VJ, ja, ki bo naredil v bistvu tudi orang del zaradi tega, ki je zelo povezan eno z drugim, ne, glasba, vizualnost. Kukaj smo navajeni v zuni, ki gremo pač plesati, doskrat pozabimo na cel aspekt kreative, ki ti v bistvu da neko izkušnjo. Ne, celotna ekipa ustvarja ne, to končno, kako bi rekel, končno občutje, ne, občutek festivala. Ampak morda za naše gledalce DJ ljudje dobro poznajo, kaj pa VJ točno pomeni? VJ je v bistvu video jockey, ne. Ne vem, če je to ta pravi izraz, ampak mislim, da je. V bistvu, vizualni DJ, ali kako? Vizualni DJ, on v bistvu naredi vizualno podlago na to, kar slišimo, zaradi tega, da ti verjetno zbudi še dodatne občutke. A ne? Zaradi tega, ker doskrat je bilo samo stroboskop, ki je sicer fajn, ampak razen tresenja je, recimo, ti to doda še dodatno vizualno podporo in da te odpelje nekam drugam, v nek svet, ki mogoče nisi domač tam. A, tako. Kot se mi zdi, da z live actom ali pa z DJ setom oziroma naborom vinil, pričaraš neko, se mi zdi, da glasbeno zgodbo, ne, v tisti uri, recimo, pri nas bojo nastopi trajale eno uro, in ne, imaš nek intro, začetek, dramaturgijo, ki pelja potem poslušalca proti koncu in verjetno za grand finale kakšen dober hitič in pa smo vsi veseli in ploskamo ali pa imamo neko drugo katarzično občutje. Tako nekak VJ dopolnjuje tudi to, ne, da pravzaprav ne sem sluhom, ampak tudi s tem, kakšen prostor se zdaj, kako se prostor barva, kakšne, ne vem, scheme, podobe, liki, fluidnosti ali ne fluidnosti se tam dogaja. To se mi zdi, da vsem doda pa še en ekstra pečat. Tole 14 dni že delate na temu festivalu, vse praktično iz nič. Vsi so se odzvali za podporo brezplačno, vsi so hitro prihiteli. Top DJ-ji, top vizualni umetniki, dizajnerji, rokodelci, tehniki, kamermani. To je res skupek umetnikov, ki ustvarja danes, lahko rečemo, nekaj več, nekaj za množice. Še bomo govorili v Krepstivalu, mi se pa selimo na hitro v oglase, po oglasih pa še malo vremena, da vidimo, če bo tudi za Krepstival ugodno vreme, vendar za live stream je vsako vreme ugodno. Hashtag ostani doma, ne, ključnik, ostani doma in spremljaj live stream v Krepstival. Z mano sta Ula Furlan in DJ Mark Wild. Mi se pa selimo v oglase in kmalu spet v studiu Figovec.
In smo nazaj. Še vedno se bomo pogovarjali o ukrepstivalu, v bistvu Luka se bo pogovarjal z zelo zanimivima gostoma, ampak predtem se bomo podali še malce v vremensko napoved, kaj ti v bistvu obstajajo tudi kakšni festivali in kakšni dogodki, ki so odvisni od vremena, tako da je dobro, da tudi izvemo, kakšno je vreme. Tina, povej nam več o vremenu. Ja, ponovno bomo pogledali, kakšno bo vreme, sicer bom samo ponovila, ker se ni nič novega zgodilo z vremenom. Torej, danes bo delno jasno, spremenljivo oblačnostjo, sredi dneva in popoldne bodo nastajale krajevne plohe in posamezne nevihte. Pihal bo veter severnih smeri, ki se bo najbolj občutil na severu in vzhodu Slovenije. Najvišje dnevne temperature bodo od 16 do 21 stopinj, na Primorskem pa okoli 23 stopinj. Jutri bo precej jasno, sredi dneva v notranjosti Slovenije bo občasno zmerno oblačno, pihal bo severovzhodni veter, najnižje jutranje temperature bodo nekje od 5 do 10 stopinj, v alpskih dolinah okoli 3, najvišje dnevne temperature pa bodo od 19 do 23 stopinj. Tako da danes in jutri bo tak malo bolj razborljivo vreme, prav tako pa se bo tako nadaljevalo v četrtek in petek. Načeloma bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo, predvsem v popoldanskem času bodo nastajale krajevne plohe. Še bo pihal veter severnih smeri. Tako, zelo razborljivo vreme v resnici. Ja. Očitno sta se april in maj zamenjala, ne? Da bo zdaj aprilsko vreme v maju. Ja, točno tako. In kot je že zadnjič povedala Monika, še ni bilo dneva v maju, sam to ne vem točno, kdaj je bilo, ampak ni bilo še dneva v maju, ko ne bi vsaj nekje padal dež. Zanimivo. Ja, bomo videli, ali bo tako držalo tudi do konca. Hvala ti, Tina, za tele vremenske informacije in Lenko. Se gledamo še kasneje. Tako. Ja, morda ste gledalci in gledalke opazili, da se je meni prižgal vmes YouTube. To pa zato, ker je ukrepstival tako zanimiva zadeva, tako zanimiva tema, da jaz, ko sem bila zunaj, sem spremljala, o čem se pogovarjajo in se je to nadaljevalo še potem tukaj notri, ampak nič zato, vsi smo ljudje in se nam dogajajo takšne in drugačne stvari. Jaz pa bom zdaj prepustila besedo Luki in njegovima gostoma, kaj ti zelo zanimivo temo imajo ukrepstival in kaj vse bo še v tem festivalu zapovedati, kdo vse bo sodeloval, bomo izvedeli kmalu. Izvedeli zdaj ta trenutek. Tako, zopet smo nazaj, hvala Maša, pa kdo bi lahko tebi karkoli zamiril in prav je, da si spremljala to zanimivo temo, kajti tudi ljudje bodo morali spremljati ukrepstival preko svojih telefonov, televizij, računalnikov, preko live streama, strani, Facebook strani ukrepstival, torej, če greste na Facebook, napišete ukrepstival ali Boris Sound System, pridete do vseh linkov, kontaktov, povezav, ki jih potrebujete, da lahko nemoteno uživate v res super glasbi in to in tudi vizualnih efektih in kamermani bodo odlični, se pravi, bodo tudi slika zelo dobra in tehnična, vse bo dobro, kajti z mano sta moja gosta, da ljubimo prej, Ula Furlan in DJ Mark Wild, Mark Divjak, ne, v bistvu bi mogel reči, Mark Divjak, ne, bolje poznan kot DJ Mark Wild ali Mark Wild bolje poznan kot Mark Divjak, no. Mark with many names. Ne, Mark z mnogimi imeni. Mogoče se za gledalce ljubljanske televizije oziroma TV Ljubljana lahko povemo, da tudi ti igraš eno kar zanimivo vlogo pri celotnem ustvarjanju zgodbe ukrepstivala, tako da... Repam, ne? Jaz repam. Ti repaš, zagotovo si poskrbel za enega najbolj zanimivih napovednikov, kar bi si jih lahko zamislil. Mislim, da je že šel online oziroma gre ob 10, tako da ob 10 na pravzaprav Facebook strani ukrepstivala. Pozdrav tudi od Luke Porečiča. Vas pozdravim jaz. V manjšem skeču, v manjši parodiji, ne? Upam, da mi je uspelo. Ampak prav to je ta festivalska zgodba. Ne? Upam, da mi je uspelo. Tudi ti si se pridružil tako. Zgodbi brez kakršnih koli pričakovanj, z vso polno energijo, voljo, zanimanjem. Skratka, se mi zdi, da če ne drugega smo si potrdili, da je eno tako sodelovanje, ena taka platforma, en tak projekt,
krasen, združuje. Združuje dobro. Ne, in združuje dobro. Ne. Kako bom lahko rekel, ne? Borisu Sound System, ki me je Boris prosil, če bi pa kaj naredil, Borisu nikakor ne morem reči, ne, kaj ti njegov Sound System nas je že toliko krat razveselil na različnih festivalih in dogodkih, ker Sound System, Mark, če se mogoče midva malo o tem omeniva, ni v bistvu samo zvočnik. Jaz nimam pojma o tehniki, ne? Jaz imam pač dva zvočnika zraven računalnika, vem, da je tam en gumb za bas, pa vem, da če ga dam do konca, pol malo hrešči. Drugače pa ne vem sploh, kaj Sound System zares pomeni, pa če se lotimo morda še malo, če se posvetimo tehnični plati. Ja, več aspektov je. Sound System kot Sound System v osnovi je ekipa in v bistvu vsi si predstavljajo, sem videl neke škatle, zvočnike in mislili, da je to to. V bistvu gre pa v zadi za povezavo med tehnikom, človekom, ki je to naredil. Doskrat so tudi vokalisti, DJ, selektori, producenti in v bistvu to kot cel nek kreativni hub, da to sploh deluje. Potem vsi vedno, ko vidijo Sound System, zaradi same velikosti ima vedno v bistvu v glavi, da je to nekaj blazno glasnega. Pri Sound Systemu pa sploh ni štos v glasnosti, ampak je štos v frekvencah, torej da gre stvar res nizko, pa da je zelo kvaliteten zvok in zaradi tega pol, da se ta glasba, katero predvajamo, da se te dotakne na vseh načinih, kakor bi se mogla, zaradi tega, da v bistvu doživiš, da začutiš. You got to feel it, torej da v bistvu meditiraš na nek način s tem, ker frekvence grejo čist drugače po telesu. Da telo začuti vibracije glasbe. Ne? Tako, ampak se pravi, vsi se vedno bojijo, da je to preglasno, ni pa što so glasnosti. Sicer je doskrat zelo močno, ampak gre za kvalitetno bistvu predvajanje neke dotične glasbe, sploh v, recimo v teh žanrih, ki bomo imeli na okrepstivalu, so vsi zelo podarjeni na basu na nizkih frekvencah in ti recimo na klasičnih zvočnih, kar recimo imaš v lokalih, klubih, ki niso toliko posvečeni v to, je to vse porezan, kar pomeni, da ti fali, manjka polovico frekvenc iz neke glasbe. Ne? In to pomeni, kada bi poslušal nek koncert, pa vidiš cel orkester, ampak pol ga ne igra. Ampak fagota pa ne slišem. Fagota pa ne slišiš. Pa trobente in te to matra slišem, in pol ne moreš zaplesati in se uživeti noter, kukor bi se lahko drugačne. Tako da, kratka, cela ta Sound System postavitev se zdi zelo pompozna, ko vidiš to strukturo teh zvočnikov, ki so postavljeni eden na drugem in so narejeni pravzaprav ne, v neko postavitev, ki ima svoja pravila in zakonitosti, ampak pravzaprav vse to, kar zauzame prizorišče, pa zagotavlja samo najboljšo poslušalčevo oziroma plesalčevo izkušnjo. Točno to. Izhaja pa, sprav ta Sound System kultura izhaja zelo iz dub reggae glasbe, ki ni bil point samo o žuru, ampak je bila dejansko prenos teh vibracij in v bistvu cel fokus je bil res na glasbi. Kamar si kdaj se to vsem zgubi, ne? Tako. Torej lahko rečemo, da Okrepstival bo res je organiziran na vrhunskem nivoju, ne samo programsko, vendar tudi tehnično, pa ker se nam čas počasi izteka, bi na hitro še v programu. Torej danes torek, elektronska glasba, kdo vrti? Danes torek, najprej začnemo z producentskim triom Niplodog, kar so starešina, se mi zdi, da nekako elektronske glasbe pri nas, DJ Dojaja, Štefan Cerjak in Jure Cerjak, oziroma Dulaš Der DJ in EB King, ki so skupaj Niplodog. Potem je DJ Majel oziroma Maj Potočnik, ki je, se mi zdi, da eden precej uspešnih, če ne mlad predstavnik tega, kar se mi zdi, da bo dobro zapisalo slovensko glasbeno kulturo in zelo prodoren. Valentino Kanciani pa zaključuje. Jutri imamo MK-ja, Sanisana, Klemna, Raketo, Hip-hop in Drum and Bass. Raketa, tako, ona zaključuje sredin večer in v četrtek Dub Diggersi, Harris Pilton, Ziggy, Anina. Pa Anina, čudovit program.
Tako da definitivno se splača spremljati ukrep Stival, ne? Sada torej preko Facebook strani Boris Sound System. In... Preko Facebook strani Boris Sound System oziroma ukrep Stival dogodek. Tole se mi zdi, da bo podoba, ki jo bo pametno slediti, ker tole je Mark oblikoval kot nek naš celostni CGP in pod tem znakom nas boste našli in opazili. Super. Najlepša hvala za vajin obisk. Mi se definitivno vidimo na ukrep Stivalu, tudi jaz bom prišel pogledat, kdor se želi to od bliže slišati, lahko pride kaj popiti v lepo žogo tukaj na Celovški. Če bi si pa radi ogledali tudi to, kar sem jaz dodal ukrep Stivalu, nekaj malega, nekaj malo, malo smešnico, no. Tudi jaz sem pristavil svoj lonček, v bistvu sem nalil v lonček ukrep Stivala, ampak ne bom, ne bom dolgovezil. Hvala Ula, hvala Mark, da ste bila z mano. Vi se priklopite na ukrep Stival, že ob 18.30 se začne live stream. Mi se selimo na oglase, potem pa nadaljujemo. Danes imamo še zanimivo. Džu, do, istko, hojto! Hvala, Luka. Hvala vama. Dober dan in pozdravljeni nazaj. Maša, lahko prosim nehaš gledati moj smešni video za ukrep Stival? Ljudje si ga lahko ugledajo na Facebook strani in na Instagramu ukrep Stivala. Je pa veliko sodelujočih iz ukrep Stivala delilo tudi ta link in delilo povezavo tudi z našo
oddajo, tako da si bodo lahko tudi vsi naši gledalci, kogar zanima, ogledali in sledili. Tako je in verjamem, da jih bo veliko sledilo, ker gre res za zanimive zadeve in za zanimive vsebine in zanimiv program. No? Dajmo malo zaplesati. Dajmo spet malo zaplesati. Jaz rada plešim. Zaplešimo doma, na javnih površinah, v lokalu, seveda upoštevajmo varnostne razdalje in druženje do 50 oseb. Na hitro bova pa še povedala, kaj sledi. Ja, sledi javljenje Dominika z terena. Tako, javljenje Dominik je še vedno v našem prelepem Mengšu. Mengšu, ja, in v bistvu naj jo zanima, če slučajno... Mengšu če slučajno je našo tam kak doma. Čebelnak ali pa kaj, ne? Ja, lahko bi pa najdu harmoniko, ne? Ja, ali pa morda bo telo presenetil in zaigral na harmoniko. Lahko pa zaigraš na rolete. Roleta. Mogoče bo pa našel še kakšnega, ki ga bo spremljal in bo zaigral lahko on na rolete, nekdo drug pa na harmoniko. Ko pa Dominik neha svojim javljanjem, dobiva pa še eno zanimivo gostjo. Ja, Marušo Štangar. Športnica, judoistka. Mm-hmm. In povedala bo marsikaj zanimivega o tem športu, ne? Ja, judo, zanimiv šport. Tudi v sebi, ne? Slovenci kar uspešni. Ja, zelo uspešni. Judu, zelo. Dobro znamo metati. Hacaka. Ja, lej, če pa kaj znamo, se pa znamo boriti. Me zanima, če govori japonsko. Če kaj govori japonsko, misliš, da zna? Ne vem, bomo vprašali. Boš vprašala. Kako vprašam? Bom rekel, da si ti rekel, da... Pošti. Mene bo zelo zanimalo. Sem pa slišal, da je Dominik že pripravljen na terenu, tako da lahko počasi vklopimo in vidimo, kje se Dominik skriva. Dominik! Kaj pa to? Kje pa si? Lepo pozdravljena. Za trenutek sem pomislil, da si... Ja, pod Marijo sem. Pod Marijo. Na hitro zgleda kot tisti emonec. Tako, ja, sem tudi pomislil, da si vam morda pod emoncem ali čim temu podobnega. Pak to ni iz Mengša, tako da... Poglej, kako čudovit je Mengeš. Drugače pa nahajam se v bistvu pred cerkvijo svetega Mihaela, ki je v temle baročnem stilu. Lepa, zelo lepa. Mogoče, če bom drugače nastavil kamero, samo da... Aha. Korak nazaj moram stopiti. Ja, tele baročni oboki. Ja. Lepo. Jaz osebno sem bolj oboževalec rokokoja. Ker je bolj... Še bolj nakičen. Še bolj nakičen. Kot barok. Ko že misliš, da ne gre bolj, ne, ker je barok, pride rokoko, ki je še bolj nakičen. A če belnjako ni bilo nobenih Dominik v bližini... Koga? Čebelnjakov. Čebelnjaka še nisem našel. Da vedno najdeš čebelnjaka. Še nisem našel. Ampak ja, na postenarju piše javljanje iz Mengša, ogled oziroma utrip mesta Mengeš. Ampak lahko rečem, da verjetno večina prebivalcev Mengša gre zjutraj v Ljubljano, tako da je Mengeš praktično bolj ali manj prazen. Odlično mesto nekaj, za izlet. Ja, v tem primeru odlično mesto za izlet. Sem pa videl nekaj predšolskih otrok, ki so se na tele, kako se reče, hojci ali kako je... Ko se držijo za... Na igraj. Jaz rečem lokomotiva. Jaz rečem lokomotiva. Ja. Vrtec lokomotiva. No. se bom pa zdaj odpravil malce bolj proti centru samega mesta, mogoče popil kakšno kavo, kot je v moji navadi, ampak ja, bolj ali manj, kakor pravim, prazno. V bistvu, Dominik, ti bi lahko bil kavni poročevalec, bi lahko šel v vsako občino, preveril, kakšne imajo kavo in kje je boljša kava. To je pa res. Vendar moraš imeti, se mi zdi, kar nekaj kriterijev, da ne bo pol velik trojk ali pa šterk pa tako. Ja, ne, mora biti... Da bo to zelo pestro. Do 20, ne? Ampak meni se to zdi res imenitna. Meni se to res zdi imenitna ideja in mislim, da bomo začeli delati
na temu, vsi naši scenaristi, tukaj na TV Ljubljana. Režija je to že slišala in nekateri že pišejo ideje. Tako da, Dominik, to jamo si si skopal zopet sam. Ti boš naš kavni poročevalec. Ne, tisti bager vzadej mu jo je skopal. Tako. Kava po Sloveniji, kava po Ljubljanski kotlini. Kava po Ljubljanski kotlini. Jaz z veseljem bi imel kakšno tako rubriko o kavi. Tam je šla neka oseba mimo, sem pa lahko videl. Lahko bi šel najprej v Vrhniko, ne? V Vrhniki začnemo s cankarjansko kavo. Tako. Se premaknemo potem do Kamnika pa in spustimo nazaj dol tako do Grosuplja. Tako. Kavni trikotnik kavni Ljubljanske kotline. V katerem se človek kar zgubi, ne? V obilici okusov kave. Pa da se ne boš ti izgubil v Mengšu, se ne boš, ne? Ja, upam, da se ne bom. Sicer sem, priznam, moral uporabiti GPS za prihod na lokacijo. Zdaj sem pa malce zašel. Zašel si na pokopališče, ja. Precej mrtvo je tukaj. Je mrtvo še bolj kot Mengeš. Nič hudega, Dominik, če se izgubiš. Mengšani so zelo prijazni, ljubeznivi ljudje. Te bodo nedvomno usmerili v pravo stran. Drugače pa avtobus vozi le nekih slabih 15 minut iz Ljubljane do Mengša, tako da tudi, če se peš odpraviš več kot 2-3 ure, mislim, da ne boš potreboval, da se vrneš nazaj k nam. Res, 2-3 ure samo. Ne vem, Dominik, je kar športen. Je kar športen tip človeka, drugače, ne bi lahko rekli. Jaz mislim, da kar hitro eno hodi. Eno hitro hojo bom udaril. Ja. Aha, sedaj pa lahko recimo tukaj od malce dlje vidimo v celoti tole cirkev. Lepo, pa lepo. Tudi lepo okoliš in vse lepo se okoliš. Lepo skladaš. Mislim, Mengeš je čudovito mesto tukaj blizu Ljubljane, ki ima poseben zgodovinski utrip. Tako da jaz mislim, da se ga splača obiskati, sploh, če imate kaj časa takole med delovniki, ko je mesto malce bolj prazno. Res lahko uživate v Mengšu, brez da vas kdorkoli zmoti, pa še vedno boste koga srečali, ki vam bo namenil prijazno besedo in nasmeh. Ja, sploh v teh koronačasih je pa sploh super, če se odpravimo nekam, kjer je manj ljudi, ne? Ja, seveda, potem nam najsaj ni treba varnostne razdalje vzdrževati. Tako, razen med sabo in drevesom. Ja, Dominik, upam, da boš spil odlično kavo tukaj v Mengšu. Ja, evo, je že naše prijatelja. Tako. In še drevo moraš vedno objeti, ko si na tem neko novo drevo novo pravilo moraš poiskati. Hvala za javljanje. V vsakem kraju bom objel eno drevo. No, to je pa obljuba. In spil eno kavo. Ko se bomo pa lahko objemali spet z ljudmi, lahko pa poišče še kakšno osebo, ki boš podaril objem. Tako, lahko ti damo tudi to tablo podarim objem, ko to včasih vidimo, kar ti včasih ima človek sam dam in vse, kar potrebuje, je morda le en objem. Tako. Da ve, da ni več sam. Res je. Dominik, mi te bomo pa zdaj pustili same v Mengšu. Ja, in bomo virtualno objeli. Jaz lepo pozdravljam iz Mengša in seveda, tako kot pravimo, gledamo se kasneje. Gledamo se kasneje. Tako, mi se pa selimo v oglase cenjeno občinstvo, po oglasih pa aktualne novice. In naša zadnja, a tudi zelo zanimiva gostja, Maruša Štangar, slovenska judoistka, kar tretja na evropskem prvenstvu. Aha, kaj pa to? Bomo izvedeli, kaj ima za povedati. Se gledamo.
Lepo pozdravljeni nazaj. Takole, z menoj v studiu je že naša športna gostja, ampak z njo se bomo pogovarjali malce kasneje. Najprej bomo na hitro skočili do Tine in nam bo povedala spet, kakšne nove aktualne novice, kaj se je kaj novega zgodilo. Tina, lepo pozdravljena. Zdrav ponovno. Hello. Povej, kaj je novega? Na muzejski ploščadi Metelkova bo o 15. uri potekala akcija za kulturo. Super. Po besedah pobudnikov je Ministrstvo za kulturo svoja vrata pred kulturo zaprlo in ga besede na papirju ne dosežejo. Zato je čas za prehod k novim oblikam dejavnosti. Tako so to sem citirala. Politiki očitajo, da je sprejela le najnujnejše in kratkoročne socialne ukrepe in prezrla najšibkejše. Tako da, akcija. Super, no. Potem pa upajmo, da ne bojo več najšibkejši prezrti, a ne? Ja, sigurno. Druga novica je, državni zbor za delo ima danes na dnevnem redu obravnavo predloga tretjega protikoronskega zakona, v ospredje katerega sta shema subvencioniranja skrajšanega delovnega časa ter pomoč gostinstvu in turizmu. Seja bi se lahko začela šele ob polnoči, kar je razjezilo poslansko skupino Levica, saj da se na ta način omejujejo opozicijo in civilno družbo. Pak, nimamo kaj. Tudi jeza včasih prav pride, ker jeza je včasih v resnici potenčnost in potenčnost je tista, ki prinaša spremembe, ki pa so včasih nujno potrebne. Ja, res je. Pa mogoče še tretja novička, ob epidemiji novega koronavirusa, ki sedaj sicer ni več tako nov, ampak naj bo, so vsakodnevno aktivirani pripadniki civilne zaščite in drugih organizacij ter številni prostovoljci. V ponedeljek je bilo na vseh ravneh angažiranih 1357 pripadnikov sil za zaščito in reševanje, tako je zapisano v biltenu Centra za obveščanje Republike Slovenije. Wow. Kar veliko ljudi, ne? Ja, kar me veseli, ne, da je tako visoka številka. Ja, res je. Tudi mene. Tepo, zdaj pa... To. Hvala, Dina, in vse gledamo še kasneje. Tako je. Tako, tole je bila naša Tina z aktualnimi novicami. Mi pa gremo zdaj k zelo zanimivemu športu, ne, k judu. In z menoj je posebna gostja, ki je navdušila s tretjim mestom v kategoriji do 48 kg na evropskih igrah v Minsku v judu. Je tretja najboljša slovenska judoistka je bila lani in pred tole korona norijo je bila kar 11. Na mestu svetovne judo lestvice in bi tako skoraj zanesljivo nastopila v olimpijskih igrah na olimpijskih igrah v Tokiju, ki pa so seveda zdaj prestavljene. Tako da z mano je Maruša Štangar, lepo pozdravljena. Pozdravljeni. Kako se počutiš tukaj z nami v studiju? Super. Odlično. Povej mi, ti si takšna zelo v bistvu drobna oseba, ne, tudi v kategoriji je do 48 kg. Kako to, da si se odločila za takšen šport, kot je judo, ki je bolj, recimo temu, grob šport, ne? Moški, pa, bi nekaj ti rekel, moški šport. Ne bi rekla, ne? Da je moški in tudi grob ni tok, no, mislim. Aha, no, super. Mislim, da obstajajo še veliko bolj grobi športi. Sem se pa navdušila v bistvu zaradi sestre, Anje. Ona je začela s judom v prvem razredu osnovne šole, ko smo bili na Dunaju. Tam je imela mami nekaj službenega in je Anja začela hoditi v prvi razred osnovne šole. Imeli so krožek judo, se je tam navdušila in ko smo prišli nazaj v Slovenijo, je tukaj nadaljevala. Potem pa sem šla za starejšo sestro. Po njenih stopinjah. Tako, ja. In obema je bilo to zelo všeč in... sva nadaljevale, no, do zdaj. In sta še vedno v bistvu obe zelo uspešni, tudi tvoja sestra še vedno trenira. Sicer ona je v kategoriji do 52 kg, trenutno pa jo je njeno kariero malce prekinila bolezen. Kako poteka zdravljenje, je vse? Ja, tako je. Pred kratkim so jo odkrili limfom, to je limfni rak. Odkrili so jo v bistvu na pregledu naključno,
Zdravniki opazijo, da ima povečano bezgavko, so spremenili protokol slikanja, še pljučni predel, da so bile povečane tudi bezgavke tam. In tako je prišel sum, je šla na onkologijo, kjer so pa ta sum potrdili. Gre pa za Hodgkinov limfom, ki je značilen tudi za mlade, je pa zelo dobro ozdravljiv. Kar je super novica. Kar je, ja, zelo dobro, mislim, dobra glede na stanje. Ja, tako je. Tako da zdravljenje je že začela, skupaj bo trajalo pol leta. Prvi cikel, prvo dozo kemoterapije je prejela prejšnji petek in moram reči, da je po tej se že zelo dobro pomogla, dobro prenaša. Bo je pa borka. Seveda, ja, to ji bo zagotovo pomagalo, če se bori na tatami, vse bo tudi v tem primeru, tako je. Je pa seveda, bo z vsako kemoterapijo bo malo slabše, ampak glavno je to, da verjame brez dvoma v uspeh zdravljenja in vrnitev. Ja, upajmo, da bo to čim prej in da boste kmalu obe na tatamiju, a ne? Premagovali nasprotnice, ne pa bolezen. Drugače pa pred vso to korona tudi norijo, a ne? Ste bili že skoraj praktično na poti na tekmo svetovnega pokala v Maroku. Kako je bilo s tem? Ja, to je bilo kar šok, takrat je res šok. Izvedeli sva v bistvu en dan prej, manj kot 24 ur, da je tekma odpovedana, torej pred treningom sva izvedeli, naslednji dan zjutraj ne bi šli, to je bilo začetek marca. In ja, zgledalo je nekako tako, da sva pred treningom še šle v trgovino po tiste čokolade in stvari za potehtanju. In ko sva takrat sva pa z vrečkami ugotovile, da bo verjetno tekma odpovedana. Tik pred zdajci, v resnici. Tako, potem sva šle še vse normalno na trening, dokler ni bilo uradno. Ampak na koncu, da mesto tega dodatnega treninga za malo več tehnike in malo več švicanja za izgubo kilogramov, sva na koncu šle na palačinke. No, in, so si privoščili nekaj sladkega. Počakali običajen trening, ampak ja, takrat sva razmišljali, kako je mogoče, da lahko tak mednarodni velik dogodek odpovejo, da to ni pravično, da kaj bojo naredili s kvalifikacijami, no. Potem po vsem tem sva pa zdaj gledava malo drugače, ko so potem odpovedovali še naslednje tekme in na koncu tudi olimpijske igre. Tako da ste ugotovili, da je to zelo širša zadeva, da ni. Je bila pa tekma v Maroku in potem naslednji dan so pa gledali doma po poročilih, kako je bil prvi okužen v Sloveniji, ki je prišel iz Maroka preko Benetk, točno tako kot bi šli Mitja. In ste si mislili, mogoče pa vseeno dobro, da smo ostali doma. Drugače pa, ja, zdaj si omenila tole s tehtanjem, to me je vedno zanimalo pri judu. V bistvu, vi morate držati kategorijo, se pravi težo, ki je v kategoriji in potem včasih, ko je tehtanje konec, se najeste drugega, da ste težji. Ja, kako je s tem? Ja, tako, nekaj res, nekaj malo manj. Navadno imamo praktično vsi več višjo težo, kot je kategorija in potem pred tekmovanjem shujšamo. Se pravi po uradni vagi, pa najprej pijača, hrana, tako da se nazaj najemo in napijemo, pridobimo maso. Največ je pa 5%, ker je potem naslednji dan tik pred tekmovanjem še izžrebajo 4 iz vsake kategorije, da ne presegajo več kot 5% nad kategorijo, s tem hočejo preprečiti preveliko Stradanje tudi, da ne bi preveč nihala teža. Je pa to v bistvu tudi moja tema diplome. Aha, no, odlično. Potem pa tudi zdaj med to koronakrizo si imela najbrž več časa, da si malo se posvetila tudi svoji diplomi. Ja, res je. Pišem diplomo, sem že na dobri poti. Odlično.
Tema je pa točno to hitro hujšanje, ker to ne gre za izgubo maščob v večini oziroma neko dolgotrajno hujšanje. Ponavadi večino teže, ki jo izgubimo v zadnjem tednu in to so neke metode hitre izgube kilogramov, ki jih pa potem nazaj pridobimo. Ne? In izkoristila sem tudi ta moj položaj, povezovala obe področji svojega življenja. Tako, in tudi naredila sem anketo o tem, prav med le vrhunskimi članskimi judoisti, se pravi, omejila sem se na prvih 150 na članski svetovni rang lestvici. In ja, spraševala glede procesov hitrega hujšanja in potem regeneracije in to. Tako da sem zadovoljna z odgovor in rezultati. In bo to zelo zanimiva diplomska naloga, ki jo bodo lahko prebrali tudi judoisti, ker bo tudi za njihovo temo, drugače pa študiraš na biotehnički fakulteti, a ne smer živilstvo in prehrane. Ja. Kako to, da si izbrala ta študij, tudi malo zaradi juda, pa ker morate paziti na prehrano ali... Zanima me prehrana in živilstvo. Seveda je pa to zelo povezano tudi z mojim športom. Veliko informacij mi prav pride pri judu. Tudi zdaj se vidi, no, ko ta diploma povezuje direktno obe področji. In ja, najbolj važno je, da te zanima, no, to, kar seveda, študiraš. Seveda, da počneš to, kar te zanima in študiraš to, kar te in zanima. Če pa je še koristno zraven za šport, je pa sploh. Je pa, ja, tudi to je bil, no, ne, en od faktorjev. Super, zdaj pa takole za konec, ne, ker nam zmanjkuje časa. Kakšni so tvoji plani za naprej, se že kaj ve, kako bo s tekmovanji? Tekmovanja so zaenkrat Mednarodna in Evropska judo zveza planirajo sredi septembra, ampak bo junija še nov, to je iz maja, junija bo še nov, ker razmere so take, da je težko napovedati. Tekme, v Sloveniji bojo pa kakšne tekme verjetno že prej, ampak tudi to se še niso dogovorili točno. Je pa seveda, izpad treningov je bil zdaj ogromen. Seveda, tudi če smo doma trenirali, tudi če smo imeli sestro in blazine v dnevni sobi, to niti približno ni enako. In tudi iz vidika poškodb in vsega, ki bi lahko zdaj prišle, če bi prehitro se vrnili na tekmovalni tatami, tako da verjetno bojo tudi to še upoštevali, tudi če bojo ukrepi in okoliščine dovoljevale, ampak sigurno bojo pa pred mednarodnimi tekmami in Upajmo, da bodo čim uspešnejše in želim ti veliko sreče v tvoji poklicni karieri, pa tudi v tvoji karieri na tatamiju, tako glede študije kot glede tatamija in srečno tudi tvoji sestri. Bodi ta bor, ki obešče naprej na kateremkoli področju pač sta in uživajte v življenju. Hvala za obisk v studiju. Hvala vam. Tako, mi se bomo zdaj poslovili od naše zelo zanimive gostje in bomo spet malo pokukali v oglase, po oglasih pa se gledamo naprej. Mislim, da bosta najprej na vrsti promet in vreme. Se gledamo.
Nazaj smo. Nazaj smo in spet so oba skupaj tukaj. Le, ne? Tako. Prejle je tamle sedela ena predvsej bolj drobna oseba, ampak predvsej bolj smrtonosna, bi lahko ne smrtonosna. A ti, ker me primerjaš z drobno osebo, ti govoriš, da sem debel, Maša, prav, vod to, oddajo sama, ne, ni treba kaj poslušati, da sem debel, ma ne, ne bom te samo pustil, ne bom. Ne bom te same pustil brez skrbi. Ne, kot jaz sem samo reči, da je strup po majhnih flaškah, ne? Ja. Ker v bistvu tale Maruša Štangar je res drobna. Nisem pričakovala, da bo tako drobna, ampak opasna. Opasna, ja. Opasna. Se je tretja bila na evropskem prvenstvu ja, in judo, ja, ne? Tako to... da judo so sploh specialisti, premetava. Da obvladaš nasprotnika z večjo telesno težo, ne? Kot ja, lahko, sam, ker ne? Nekot preusmeriš to in ga vržeš čez, ne vem, to je... Vse je v veliko, prebolivnih večinah veliko v centru, ne? Če imaš dobro ja. Ravnotežje, pa tako spomnim se, bil sem na enem uvodnem tečaju Aikida. Aikida. In, ampak samo uvodno, nisi potem... Poznali smo enega Aikido mojstra, ki nas je enkrat povabil od slovenskega na en trening, da vidimo, kako to je. In je veliko, v bistvu, kar povlečete. Kar povleče, da primete za roko in te povleče. Aikido je pa sploh ta, da je ta usmerjanje energije, v bistvu, da energijo nasprotnika kar usmeriš v svoj prid in to, ja? Tako, to so zelo, zelo zanimive zadeve. Kot nek ples nek skoraj. Ples, ja. Ja. Vse borilne veščine ples, to je zelo podobno v resnici. Se gre hitro blizu, ne? Recimo tale capoeira. Ja, ki pa je oboje združuje, tako kot je pa prišla iz plesa, ne, ker niso smeli trenirati takrat sužnji v Braziliji in so kot ples, ne, tako da ni dotikanja bilo v bistvu. Ne. Zanimivo, zelo, zelo zanimivo jih je gledati, kako se vrtijo. Po... Res so... Fascinantne so mi vse borilne veščine, ampak sama nisem nikoli preizkusila nobene. Mogoče še kdaj drugič. Nikoli ni prepozno. Nikoli ni prepozno, da, res je. Ja, ampak za nekatere pa je že prepozno, ne? Za tiste, ki so živeli v preteklosti. A, za tiste, ki so živeli v preteklosti, ja. V komu bomo pa še govorili danes? Ja, na današnji dan, ne, spet rubrika, na današnji dan je v Ljubljani umrl, leta 1967, umrl fotograf Božo Štajer. Božo Štajer. Božo Štajer, ja. Bil je, učil se je fotografske obrti pri fotografskem mojstru Hugonu Hipšerju na takratnem Valvazorjevem trgu v Ljubljani. Potem je seveda hotel biti fotograf in početi fotografske stvari, ampak mu v tistih časih to ni najbolj ni uspelo, ni mu dovoljevalo, ni se mogel preživljati s tem, tako da se je na koncu izučil tudi za brivca. Za brivca? Ja. Fotograf in brivec. Se to gre v bistvu zelo dobro skupaj. Najprej urediš stranko, potem je pa še fotografiraš. Ne, prej in potem, ne, prej in potem. Ja, samo takrat je bil razvoj. Preobrazbe. Takrat je bilo treba film še razvijati dalj časa. Sploh ne vem, če je že imel film, če ni imel še te blokce ali tablice, ki so se notri dajali. Kot jih danes morda vidimo še, če nam naredijo rentgen sliko, ne, ko dajajo te tablice notri. In jaz si predstavljam, da je sigurno naredil kakšno serijo brad. Brade. Aha, brade, ja. V to razstavo bom ponoval brade. Ja, tako kot je tista predstava stand-upa, ki se imenuje Brade. Brade, ja. Ampak ni dvakrat zareči, da ne bo pa zdaj kakšen aktualni slovenski fotograf, ne, naredil kakšne take razstave. Brade, ja, zdaj, ko si, brade dobil, so zdaj ko si tako... dobil idejo od tebe, ne. Ja, ker so brade tako popularne zdaj, ne. Veliko ljudi nosi brade, dolge, kratke, goste, redke, ne. So kar za moške zdaj brade so spet in. A si imel, da je ti brado? Jaz sem imel pa brado na zadnje, se mi zdi, ene 6 let nazaj. Šest let nazaj in sem imel to, kako bi rekel to, vrat brado, kako rečejo. Kaj imaš brado samo od tu dol. Tukaj sem se vedno bril, tukaj sem se vedno bril. Brado a sem ja, samo ta, ta. Malo tako kot Amiši. Aha. Pa tudi kakšni muslimani tudi klobuke pa to. Brado. Tudi veliko klobukov sem nosil, tiste, ki me poznajo še iz gimnazijskih let in tako bodo vedeli, da sem v gimnaziji sploh čez zimo rad nosil klobuke, take podobne, kot jih nosi Vlado Kreslin. No pa, če se vrnemo samo na hitro še k najnemu fotografu Božo Štajerju. Spet sva zašla. Ja, v bistvu odprl je svoj salon v Kranju, brivski salon. Brivski salon, ne fotografski salon. Ne, to je 1938, ampak kasneje se je tudi veliko... posvečal fotografiji, tudi med vojno, je bil vojni reporter, ne? In šef fotografske službe za Primorsko pri 9. korpusu. Potem pa, ko je bilo konec vojne, je bil šef laboratorija pri Triglav filmu, bil je fotoreporter pri tiskovnem uradu predsedstva vlade Slovenije, od leta 1954 pa vodja fotografskega laboratorija SAZU in dobil je tudi za umetniške zasluge medaljo hrabrosti. Ne?
Tako da na koncu mu je pa le uspelo izživeti svoje sanje in lahko se je preživljal kot s fotografsko dejavnostjo. Ja, in tudi leta 2012 ga je počastil Muzej novejše zgodovine Slovenije, prejel njegovo fotografsko zapuščino in okoli 500 posnetkov na steklenih ploščah ter 10.000 posnetkov na negativih je bila taka razstava tega. Torej, steklene plošče so bile tiste plošče, o katerih sem govoril prej. Ja, steklene so bile. Nisem vedela, da so bile steklene. Pa s takimi kemikalijami je bilo treba delati. To pa temnice. Ja, to veliko bolj zapleteno je bilo vse skupaj kot danes. Fotograf je mogel biti že cel kemik zraven. Ja, v bistvu je marsikakšno veščino je moral danes pa vsi s telefonom. Imeti. Slikamo. No, čeprav ne bomo zdaj podcenjevali fotografov, ja, pravi fotografi imajo še vedno svoje mašine in morajo veliko funkcij znati. Sam jaz tudi s telefonom, pa če imam najdražji telefon z najboljšim fotoaparatom, še zmer ne bom naredil tisočinko tako dobre fotografije, kot jo naredi tudi profesionalni fotograf. Nisem dobra v fotografiranju, tako da dobro, da imamo profesionalni fotografi. Jaz prepuščam take stvari profesionalcom. Tako, morda pa lahko še pri Tini povprašava, če ona znam morda delati boljše fotografije kot mi dva. Ja, Tina. No, Tina se mi zdi kar spretna s telefonom. Ja, meni se tudi zdi, da ima, da obvlada te zadeve. Da bi ona znala. Tina, a obvladaš? Ja. Ja? Obvladaš? Ja. Odlično. Kar ja. A imaš tudi svoj profesionalni fotoaparat ali ti to obvladaš s telefonom? Bolj obvladam s telefonom, pa ker imam svoj profesionalni fotoaparat. Ampak ga ne uporabljam več tako pogosto, kot sem ga včasih. Jaz mislim, da v živalski vrt ga bi pa morala vzeti sam, ja, ko bo šla na teren. Prosim, ne mi govoriti o živalskem vrtu, ker tam je tučke kako že 3 dni. O, koliko lepo, jutri bo čudovito. Ja, res. Se bo, prav se boš razcvetila tam po tistem živalskem vrtu. Kot otrok bom. Se že vidim, kako bom lahko tekala gor in dol po živalskem vrtu in bila tako, živali! Ja. Zlo, pa mogoče boš še se z nami kaj povezala, ne? Jaz bom zelo zavidel, vem, če boš lahko hranila kakšnega tjulna ali morskega leva za eno uno ribo. Oni jaz so bi najrajš, čisto iskreno, najrajš bi hranila slona. Pa opice. Pa opice. Slon je moja najljubša žival, en del. Mislim, en del, del je rilec, panda, je drug del pa slon. En del je panda, en del pa slon. Se pravi, panda z rilcem. Živali. Slon je, slon je najljubša nekosmata žival, panda je pa najljubša kosmata. Tako, ta kategorija, tako. Ja, tako nekako, no. Tako da že od nekdaj si želim, da bi lahko nahranila slona in mogoče, prosim, naj me kdo sliši in usliši, da jutri hranim slona. Bomo držali pesti. Bomo držali pesti, da tole zdaj le spremljajo zaposleni v živalskem vrtu Ljubljana in da bodo Tino prelevili v skrbnico, v skrbnico živali, ne, prav slona. Vsa mislim, da bodo rekli najprej, ja, hranač ga že lahko, sem najprej. Tudi za dreko spucaj, ne? Najprej pa treba nekaj skidati, ne, se ne zdi. Klele imaš lupato, tudi pa, lahko. Pa ker gremo. To pa slone dajo veliko notri in dajo posledično tudi zelo veliko ven. Ja, tako. Ima tudi tako zelo veliko glavo. Pa ogromno časa je breja slonica. Koliko časa je slonica? Več ko ljudje, ja. Ja, tako 3 leta ali nekaj tacega, ali 2 leti. Ne, 3 leta, ne vem če. 2 leti pa pol se mi zdi. Ali skoraj 2 leti. A ni eno leto. 2 leti pa pol, ne vem. A da je eno leto. Ne vem če. Tina, več informacij bomo potrebovali, tako da jutri, ko boš na terenu. Te pozanimaj o slonih in koliko časa so breje slonice. Vem pa, da imajo zelo velika ušesa, zato da dobro regulirajo temperaturo, ker prihajajo zelo vročih območij. Ja, in ušesa so zelo močno prekrvavljena tudi. Ne, če boste kdaj odblizu pogledali slonje ušesa, boste videli, kako izrazne so žile v bistvu na ušesih in tako se pol hladijo, ne, ker je kri v ušesih in se hladijo. Zanimivo pa je, da afriški slon, ne, ki je največji slon, ima tudi ušesa skoraj da v obliki afriške celine. To pa je zanimivo, to pa nisem vedela. To pa je zelo zanimivo. Ker indijski ima pa malo manjša in zgledajo pol kot Indija. Indija. To bo preverila Tina živo jutri. Veliko stvari bom jutri preverila, očitno. In gledala bom od blizu ušesa, od slona. Ja, ko ga boš hranila, lahko zraven pogledaš. Ja, jo, jaz si bom objela. Ja, ne vem, imamo indijske, imamo afriške pri nas. Moje imamo indijske, ne vem. Ne vem tudi jaz te več. Imamo oboje, a jih lahko med sebojno parimo. Toliko vprašanja. To po mojem, da ne, pariti se jih ne da med sebojno, ker sta 2 različni vrsti. Po mojem, tako da to ne vem, ampak ampak če so sparali leva pa tigra. Ja, ampak a so jo sparali, a so to umetno naredili? To je umetno, ja, no, pač umetno. To je pa drugače. Mislim, umetno so jih sparali, niso zdaj vzeli, niso to v laboratoriju naredili zarodka, ne. Ampak so vzeli seme in so ne, pač enega tigra so napili in so mu rekli,
Tle imaš eno levinjo, ne? Ali so pa obratno naredili. Ne? Ker, ja. Ko si pijan, zgleda vsaka levinja kot tigrica. Ja. Skoda... Tako si predstavljam. Nauk tudi za nas. Ja, tudi za nas. Zato pa zlivo, ne, nikoli... Zato pa zlivo, ko bo šla kopica. Ne, ne. Nikoli pod vplivom substanc med živali. Tako. Ja, sigurno. Komaj čakam, da bom v glavnem vse nahranila. Joj, medveda bi šla pogledat. To bi bilo tudi dober. Medveda, je fino, kad ti pomaha, ne? Noja, ptice. Ptice, ris. Če boš srečo, boš videla risa. Ris. Ja, risa se ne vidi pogosto, ker ima veliko ogrado, kar je dobro in pravilno. In ponavadi je tam nekje nešljivi 500 ljudi in je nekje se skriva. Ja. Bite pa jaz te vprašal, če boš slučajno zasledila v vhodu v živalski vrt, bi te moral čakati en velik lesen konj. A ja. Bi včasih trojanski konj. Jaz sem mislila, da bomo o bivolu govorili, oziroma biku. Ti bi si morala zdaj že zapisovati, pa, kaj vse moraš vprašati. Vse vem. Ti si pa pred živalskim vrtom, konje pa, ko notri stopiš takoj za vhodom iz ene naše predstave, ki, in potem se je podaril ta konj živalskemu vrtu. Ne. No, potem pa ga fotografiraj, Tina, ko boš tam. In bom označila Lukata. Joj, Tina, kako ti zavidam to, da greš? Vsi zavidamo, ampak bomo spremljali nadaljavo to, kako se bo javljala jaz tam. Mi pa bomo zdaj se poslovili od Tine, ne, se gledamo še potem z remetom. Zelo malo, v bistvu pa oglasi. Tako pa oglasi. Samo za časa oglasov se bomo ločili. Malce oglasov za vas, potem pa Tina in promet. Za nas in za vas tudi. Se gledamo. Se gledamo. Notri smo. Joj, ja, nazaj smo. Jaz sem na lašte nisem ruknila, da vidite, kako je zbran. Le za trenutek sem se želel skoncentrirati, malce zbrati svoje misli, pomeriti. Tako, morda ti naredim slonje ušesa, da se ti bolj prekrvavijo možgani. Da se mi bolj prekrvavijo. Da dobiš kisik notri. Možgani. Ja, tako. Tako, da se ti zberejo vse misli. Kaj ti zdaj, moraš biti zbran? Oziroma, imaš še nekaj časa, da se zbereš. Jo. Ker bomo šli spet do Tine in mora biti trenutno ona zbrana. Povedala nam bo namreč več o prometu in vremenu. Več o prometu in vremenu od Tine. Tina, ponovno pozdravljena. Ponovno pozdravljena tudi vidva. Tako je, malce bomo sedaj prometni, pa bom kar sedaj najbolj aktualna. Uh-huh. Tako da Ljubljana-Maribor, priključek Domžale,
priključek Vransko, v smeri Maribora je pomična zapora prehitevalnega pasu, ker se dogaja barvanje talnih oblog. A, to je pomembno. Talnih označb. Talne oznake so zelo pomembne. Da, če se ne vidijo, potem ne vemo, kaj moramo gremo, na cesti. Ja. Tako. Potem imamo A2, Ljubljana Obrežje, priključek Trebnje, zahod. Trebnje vzhod v smeri Obrežja je zaradi dela zaprta polovica avtoceste. Promet poteka dvosmerno po drugi polovici. Aha, ok. To je važno, da poteka. Važno, da poteka, ja. Tako, to je res najbolj aktualno, ker to se je zgodilo 3 minute nazaj. Aha. No, to je pa čisto sveže. Čisto, čisto sveže. In Ljubljana... Kot barva. Ja, se v bistvu... Ne, to je to. Zaprta je polovica avtoceste. V bistvu to je to, kar je aktualnega. Tako, sveže novice in sveža barva na avtocestah. Tako, ja. Zdaj so verjetno večinoma ljudje že dodobra v svojih službah, ne, le še kurirji, terenski delavci, logistični delavci se pa seveda vozijo na okrog in njim pa te informacije pridejo še kako prav. Ja, res je. Ja. Morajo vedeti, kje se lahko izognejo kakšnim takšnim delom na cesti ali barvanjem ali česarkoli. Gneči. Tak, ali gneči, predvsem gneči. Tako. Ja, lahko se da omenimo mogoče tista gradbišča, o katerih ponavadi govorimo vsak dan. Ja. Katera pa so? Jaz, iskreno povedano, vsak dan znova probam, pozabim. Lahko poskusim, da vidim, če znam našteti. Jaz vem cukrarna, to vem. To smo hvala reči, galerija cukrarna, potem projekti v okviru čisto zate. Ja. Potem imamo dela seveda na Trubarjevi ulici, tako. Park Navje, ja, Šišenska, Šišenska, ja, Hruševska, Hruševska letališka, ob Dolenski, Dolenski, ja, tudi letališka, ob Dolenski železnici. Drugače pa imamo Vilo Zlatico, Žale, Zavetišče Gmajnice. Majnice, tako, Majnice, to smo pozabili, ja. Ja, prav tako pa poteka gradna stanovanske soseske Brdo. Evo. Prav. V bistvu skupina mi je res ratal. Ja. Uspelo, no. Dobro bomo že videli vsa gradbišča v Ljubljani, ja. Skupaj nam uspe, lahko marsikaj, ne? Skupaj zmoremo več. Ja. Sedaj pa gremo na vreme. Mogoče boste še to znano poskusila napovedati. A vreme? Vreme bo. Vreme bo, tako. Kakšno? Občasne bodo plohe, treba je vedno imeti s seboj dežnik, temperature se bodo gibale malce nad 20 stopinjami Celzija čez celoten teden. Potem pa ti napovej naprej. Ja. Danes bo delno jasno spremljivo oblačnostjo. Kot ste že nekako povedala, sredi dneva in popoldne bodo nastale krajevne plohe in posamezne nevihte. Pihal bo seveda veter severnih smeri, ki se bo najbolj občutil na severu in vzhodu Slovenije. Najvišje dnevne temperature pa Maša si kar dobro zadela, ker so nekako od 16 do 20 na Primorskem, oziroma do 21, na Primorskem pa okoli 23 stopinj. Primorci ima vedno večjo srečo s temperaturami. Ja. Ja. Maša, dobro si jih zadela in morda bi pa ti na mesto rolet morala igrati ruleto. Tako... Vedno na ničko, ker je zelena. Dvojna ničla je, da te popravim. Pardon, vedno na dvojno ničlo. Kaj ti tudi agente imam najraje takšne, ki imajo dvojno ničlo. Ja? Ničnič 7! Ja, ampak dobro. Tako je. Kaj, kako bo pa v naslednjih dneh z vremenom, da ne bomo preveč o mojih fantazijah? Ja, se pravi, videli bomo, kako bo, kakšno bom jaz imela vreme jutri v živalskem vrtu. Načeloma bo precej jasno, sredi dneva pa napovedujo v notranjosti Slovenije občasno do zmerno oblačno. Tako da to je še v redu, dokler ni dež. Ne? Sicer bo pa malo bolj hladno, nekje od 5 do 10 stopinj zjutraj, v alpskih dolinah okoli 3, najvišje dnevne pa bodo od 19 do 23, 24 stopinj. Ogromen razpon, od 3 do 24. Si bom dal šal gor, ko grem zjutraj v studio. Ja, jaz bom tudi imela kapo, bundo. Vse, in potem se boš... Ene tako dobre rokavičke imam. Komaj čakam, da vam pokažem. Odlično. Ti komaj čakaš, da pokažeš slonu. Živalim pa slonu. Tako, slon, poglej, moj rukavice. Slon, ko je bo pojedel in bo rukavice. A niso ful dobre. Dobro. Lahko pa še pogledamo za četrtek in petek, no, vreme, da ne bomo preskočili ga. Yeah. Ker mogoče nas že zanima. Ja, se nedvomno nas zanima. Tudi takrat bo to na terenu. Ne? Ja, res je. V četrtek in petek bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo.
Predvsem v popoldanskem času bodo nastajale krajevne plohe. Še bo pihal veter severnih smeri. Dežnik torej s seboj imeti je vedno primerno in pametno. Ja. Za trenutek sem pomislil, da ga imamo v kotu, pa sem opazil, da ga nimamo več. Ne, tamle v tistem kotu je tamle moj, v mojem nahrbtniku. Jaz imam tudi v kotu dežnik v mojem rukzaku, v mojem nahrbtniku. Rukzaku. Tudi jaz. Ja. Sem uporabil en tak arhizem, tako tujko sposojeno. Ja, lep izraz, rukzak. Zelo lep. Hvala, Tina, ja. Za tele informacije in za vse informacije, ki se nam jih podala čez celotno oddajo. In se gledamo jutri, ko boš v živalskem vrtu, ne? Ja, se gledamo jutri. Jaz sploh nisem, ne vem več, kaj povedati, ker sem preveč navdušena. Potem pa ostani brez besed in samo sanjari. Sanjari jutri. Tako, bom vama prepustila ostali del. Zmenjeno, Tina, hvala lepa. Hvala. Za vreme in promet. Se gledamo. Takole, počasi se približujemo koncu oddaje, ampak tik pred koncem. Kaj pa? Ti si na začetku se zelo razgovoril o Asterixu in Obelixu. Seveda. In sem prav pomislila, pa ta človek se spozna, ne? Ja. Sem pomislila, a je ta človek morda celo kdaj bil Asterix ali Obelix in potem smo ugotovili, da si bil enkrat Obelix. Ja. In bi rada jaz, da režija kako to pokaže. Ne, to ni bilo nikoli. Režija, to bilo prosim. To za minut. Ne, no. Kaj pa to? Dobar, takrat sem imel še 55 kil več. Ja, se si moral, to je bilo ta method acting, se pravi metodično igranje, in se ti si se v bistvu zredil, da si lahko igral Obelixa, ne? Ja, tako, zredil sem se kar celih 26 let. 26 let si se pripravil na vlogo Obelixa. Na to vlogo. Kostume smo zelo hitro naredili, kot vidite, ampak zaradi pač avtorskih pravic smo kostum obrnili. Ne? Obelix ima bele hlače z modrimi črtami, jaz imam pa modre hlače z belimi črtami. Da vas ne bi začopatili. Tukaj le sva z mojim igralskim kolegom Maticom Kozino, on pa igra Asterixa, ker je tako fino blond tudi bil, pa mejhen. In sva bila Asterix in Obelix za eno intro točko, se pravi za predstavitveno točko, takrat še v Impro Ligi. V slovenskem državnem prvenstvu improvizacijskih gledaliških spretnosti, ne? Če uporabim to ta dolgo. Dobro, da zveš cel izraz na pamet. Dolgo pa, da si titolo, ja. In to lahko pa omenim tudi zato, ker v četrtek bomo pa gostili tukaj pri nas Vida Sodnika, ki je eden od trojice, ja, ki vodi Ljubljansko improvizacijsko gledališče, se pravi improvizacijsko gledališče Ljubljana ali na kratko Iglu. In nam bo tudi lahko več povedal o improvizaciji, kakšno je to improvizacijsko gledališče. Bomo pa nedvomno kdaj gostili tudi koga iz Impro Lige, ki bo iz naftalina privlekal če kakšno zanimivo fotografijo. A lahko to, prosim, omaknemo, ker kot vidite, sem bil brez modrca takrat. No. Lepo prse imaš. Ljudje so ravno... Večje prse imaš kot jaz. Ja, to sem opazil. To tudi ni vedno kompliment za moškega, a ne? Ljudje so ravno kar jedli zajtrk. No, lepo vas prosim, režija, lahko to odmahnimo. No, pa si me vsaj pomladila za dobrih 11 let. 2009 je to bilo. Pa ti zgledaš večno mlad praktično. To pa je, kaj veš, mi, ki smo bili včasih debeli, imamo malo bolj napeto kožo, pa tako, ja, se nam toliko ne pozna hiter, tako da sej. Ima dobre in slabe lastnosti, a za zdravje se je splačalo shujšati, pa tudi več imenitnih oblek lahko zdaj. Ja, res si čudovito zgledaš takole šlank in tiho, vlad. Tiho, no, tiho vodim, a ne laskaj mi tako. Pa tiho, no, že dovolj sem zardel od vseh naših reflektorjev, ja. Potem mi pa ti še tako lepo laskaš. No, morda, če omenimo, ne, v četrtek bomo res imeli improvizacijskega gosta, Vida Sodnika. Ki včasih tudi mogoče sodi na kakšnih prireditvah. Jaz sem videl, včasih je tudi sodil na kakšnih prireditvah, kajti Impro Liga je tekmovanje dveh gledaliških ekip, ki ima, to poteka pod vodstvom moderatorja, prisotna sta tudi dva sodnika, ki sta zelo tehnično podkovana, kar se tiče improvizacijskega gledališča, kajti tukaj obstajajo neka določena pravila, kako prav, se... Veliko pa tudi gledalci z aplauzem, ne, glasujejo. Tako, večino točk pa podelijo gledalci z aplauzom, včasih smo imeli tudi kakšne tablice, ne, rdeča ekipa, modra ekipa se je dvigovalo ali pa zastavice, tako da to se stalno malce spreminja, da ostaja zanimivo, da ostaja sveže in drugačno, tako da le svetujem obisk kakšne improvizacijske predstave, ko se bodo gledališča seveda zopet odprla. No,
No, zdaj pa imajo kakšne predstave prek spleta, sem gledala. Tako prav je, prek spleta jih imajo in prav iglu jih ima. Prav na Facebooku tudi s tem bomo govorili o Vidu Sodniku. V četrtek. V četrtek. Pred četrtkom je pa še sreda, ne? Je pa sreda. In jutri bo tema... Živali, jutri živali in gozdovi. Živalski vrt in gozdovi. Ja, teden gozdov. Narava bo uspredil. Teden gozdov, narava, ne? Tako. Upam, da je bodo tini dali tudi kakšno kačo za vrat ali pa kaj tacega. Vse bi, jaz prav predstavljam si jo tako elegantno s kačo, njej vse pristili. Ki se sprehaja z njo in tako, jaz sem Tina in to je moja kača Zofka. Zofka? Ne piči samo, če jo grdo pogledate, tako. Pa ugrizne v resnici. Zakaj rečemo, da piči? Oni ugriznejo, ne? Ja, ampak ker so strupene in nekak, če ti da strup, te tudi piči ali je ugriz. Se bomo pogovarjali s kakšnim jezikoslovcem ali pa s kakšnim zoologom. Aha, morda, kateri so te pravilni izrazi? A kača piči ali ugrizne? A te ugrizne samo kakšen tale piton, udav, ne, se pravi te kače, ki niso strupene, ali pa te pičijo pa te kače, ki so strupene? Gad piči, ne piči pa slepec, ki sploh ni kača. Ki sploh ni kača, ker je pač kuščar za krnelimi nogami. Drugače ste lahko videli gledalci in gledalke tudi na ekranu, kateri vsi gostje bodo na terenu in s kom vse se bodo pogovarjali. Jutri jaz bom jutri aktualna na prometu in na vremenu. Luka bo tukaj sam in bo potoval vizualno z Dominikom in s Tino po gozdovih in živalskih vrtovih, tako da ne bo ti dolg, če tudi boš sam. Daj, dvigni se, no. Jaz mislim, da je že... Že nazaj, pa počasi se približujemo res koncu in zato mogoče že malce baterije ti je treba zamenjati, ne? Baterije, da boš za jutri... Vedno je treba zamenjati baterije v mikrofonih, v slušalkah. Studio mora teči kot dobro naoljena lokomotiva. Tako, loko, lokomotiva. Tako. Tako da hvala lepa, da ste bili danes z nami. Jaz sem bil Luka. Jaz sem bila Maša. Na vremenu je bila z nami Tina. Na terenu pa... Dominik. Spoznali smo... Danes je bila tema občina Mingš. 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 Se prav. Mingšu je zmeri lepo, sploh z mojo harmoniko. In z ruletami. In z ruletami. Roletami. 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 Imajo pa tudi kakšno ruleto, sigurno. Zagotovo imajo tudi to. Sigurno. Potem smo imeli še goste iz Ukrepstivala. Ukrepstival, seveda. Danes se začne Ukrepstival. Boris Sound System organizira Ukrepstival. Le sledite na Facebooku Boris Sound System in pa seveda na Facebooku dogodka Ukrepstival. Tam si lahko gledate tudi neko mojo malo smešnico, pa tako. Kar pogledajte si, zelo je zabavno. Ne zdi tako zabavno in smešno, vendar bodite, sami presodite o temu, jaz sem vedno skromen, kar se teh stvari. Ja, ti si sploh skromen na splošno in zato bom zdaj, jaz na koncu povedala, da smo imeli čisto zadnjo gostjo, pa še Marušo Štangar, judoistko. Tako da to je bilo to za danes, jutri se ponovno gledamo, preživite lep dan in se vidimo ob 8 zjutraj. Svetna Ljubljana TV. Priljubljena in gledamo se. Se gledamo. No, skratka, Ljubljana TV, dobro jutro spet, jutri zjutraj.